38. sejo preiskovalne komisije zagotavlja politične odgovornosti nosilcev javnih funkcij pri investiciji v blok 6 termoelektrane Šoštanj. Za našo sejo se ni upravičil nihče. Sklic seje ste dobili 25.1.2017. 29.3.2017 sem predlagal, da se v dnevni red razširi s točko obravnava zapisnikom. V tem predlogu moramo odločiti v skladu s poslovnikom. Ali želi kdo sporočiti svoje stališče o predlogu? Ne, dajem na glasovanje. Kdo je za? Vsi za, noben proti. Ugotavljam, da je predlog sprejet. Ker nisem prejel nobenega predloga za umik in širitev točk dnevnega reda, bomo obravnavali točko, kot je bilo določeno v sklicu. Pred tem pa bi prosil za eno minuto, se bi vzel eno minuto. Danes ste najbrž videli v medijih, da je holding slovenskih elektrarn dal tožbo za 250 milijonov Alstomu. Predvsem, kolikor je razvidno iz medijev, se poudarijo ravno tiste točke, ki smo jih tudi mi poudarjali, 25 milijonov rezervacije, neobstoj proti korupcijske klauzule, eskalacija le na vzgor in zniževanje, fiktivno izniževanje cene investicije na račun izključevanja nekaterih že prej dogovorenih del. Jaz bi pri tem izrazil zadovoljstvo, mislim, da tudi ostali člani se strinjate z mano in upam, da je naša komisija, ki je sicer, kar se tiče preiskovanja kaznivih dejanj in ostalih omejena, pa če imamo svoj ožji mandat, ampak vseeno sem prepričan in upam, da je naše delo pomagalo razbiti ostalim institucijam, ki se s tem ukvarjajo, kakšno oviro, na katero so morda naleteli in jim dali več poguna. Hvala lepa, gremo na točko dnevnega reda. Razen, če bi še kdo hotel kaj dodati k moji osebni izjavi. Ok, hvala lepa. Na podlagi tretje dopolnitve dokaznega sklepa številka 2 z dne 22.9.2016 bomo v okviru izvajanja dokazanj zaslišali pričo Gregorja Golobiča. Ali je priča že tukaj? Potem lahko začnemo. Zaslišanje prič bomo začeli eno minuto prej, kot je bila priča povabljena. Dobar dan. Dobar dan. Tako. Takšno je pač krog. Običajno smo sedeli v eni drugi sobi, malo bliže, zdaj je pač tako. Prihajamo k zaslišanju priče Gregorja Golobiča. Gregor Golobič, na današnjo sejo preiskovalne komisije ste povabili na podlagi pete dopolnitve dokaznega sklepa številka 2 z dne 9.3.2017 kot priča. Preden začnemo z zaslišanjem, bi vas rad opomnil, da imate pravico odkloniti odgovor na posamezno vprašanje, če je verjetno, da bi s tem spravili sebe ali svojega bližnjega sorodnika hudo sramoto, znatno materialno škodo ali v kazenski pregon. Nadalje vas želim upozoriti, da ste dolžni govoriti resnico in da morate preiskovalni komisiji povedati vse, kar vam je o predmetni zadevi znano. Krivo priče ne pomeni kaznivo dejanje po 284. členu kazenskega zakonika. Hkrati vas prosim, da v skladu z zakonom o tajnih podatkih oziroma drugim zakonom predhodno opozorite preiskovalno komisijo, če boste v svojem pričanju podali podatke, ki so označeni stopnjo tajnosti, da bomo lahko opravili nadaljevanje pričanja brez navzočnosti javnosti, ter pri tem navedete, za katero stopnjo tajnosti gre. Smo dobili dokumente, dokazana je bila istovetnost. Pri tem vas sprašujem, ali vam preiskovalna komisija pošilja dokumente, to se pravi zapisnik, magnetogram, na isti naslov, kot ste prijeli vabilo na zaslišanje. Prosim, ja. Obenem pa vas obveščam, da ste dolžni preiskovalni komisiji sporočiti spremembo naslova in prebivališča v primeru, da do tega pride. Kot veste, je namen zaslišanja
to, kar že naslov govori naše preiskovalne komisije, zvedeti vse, kar se, kar je možno o investiciji v šesti blok termoelektrarne Šoštanj. Vi sicer niste bili v sklopu tistih ministrov, ko smo jih v začetka načrtovali, da bi zaslišali, ker neposredno niste bili vpleteni v, mislim, vaše delovni resor ministerski ni bil odgovoren za to, ampak nekaj prič vas je navedlo kot človeka, ki je v vladi vsaj delno tudi sodeloval pri razčiščevanju investicije, zato smo se naknadno odločili, da vi sami poveste tisto, kar so drugi navedli. Poleg tako, da bi od vas predvsem radi dobili te informacije in seveda, da vi imate priložnost povedati javnosti, kar o tem veste. Še to, da vam pojasni, kako naše zaslišanje potekajo. Najprej damo vam besedo vsaki priči, da pove vse tisto, kar bi sama rada povedala. Potem začnem s spraševanjem jaz in ko jaz nekako zaključim, predam besedo še ostalim članom komisije, da še oni poprašajo. Hvala lepa. Izvolite, imate priložnost, da sami poveste, kaj bi radi. Hvala lepa. Najprej hvala za vabilo. Pravzaprav sem pričakoval ga po prvici povedano prej, ne sem zato, ne ker bi mislil, da sem posebej pomemben, ampak zaradi, ker vendarle je moje, o tem, da sem bil aktiven v tej zadevi v vladi, pa nedeljno, kot je bilo rečeno, ampak totalno, je javno znano, ker seveda to ni ostalo zapisano samo v magnetogramih. Mogoče bi bilo smiselno zato, ker bi s kakšno od prič, ki je nadaljevalju demonstrirala en specifičen, bom rekel, manko spominskih kapacitet, kakšno vprašanje lahko zastavili že prej, morda boste koga ponovno še zaslišali, morda boste mandata je pravzaprav še leto dni pred vami, v najboljšem primeru. Kakorkoli že, to vabilo se je zgodilo, se zahvaljujem, nekaj manj časa sem imel za pripravo kot druge priče, ker veste, da je pravzaprav to dobri 14 dni, odkar se je zgodilo in sem imel to druge obveznosti, tako da sem predvsem po noči zložil skupaj nekaj smiselnih stvari, ki se mi zdi, da bi jih veljalo izpostaviti v kontekstu tistega, kar je pristojnost parlamentarne preiskovalne komisije, to pa seveda je ugotavljanje politične odgovornosti akterjev, te zadeve, ki so zasedali posamezne javne funkcije, torej ne strank, ampak ljudi, ki so seveda izhajajo iz strank ali pa tudi ne, ampak zasedajo javne funkcije in je njihova naloga skrbeti za javni interes v vseh odločitvah. Te drugi vidiki, v katerih je bilo nekaj teh vaših zaslišanj, sem si ogledal, vseh ne, v katerih ste se jih tudi neizogibno morali dotakniti, o masovnih kriminalnih rabotah, ki so se vzeli s tem projektom dogajali, zdi se ob njih, ko jih človek bere, najprej so bili v njih bere, v medijskih raznih zapisih se pojavili že tam v letih 2009, na primer, potem so izrazito udarali, bom rekel, z neko brutalnostjo, mislim, da javnosti in vsaj odgovorni politiki obraz se je to zgodilo z študijo PricewaterhouseCoopersa, ki ga je naročila in izsilila na vladi in potem tudi predstavila, poslala v državni zbor, tako rekoč na lastno pest, ker je bilo to strani naročnika HSE prepovedano. Tisto poročilo je seveda, mislim, da moralo odstraniti zadnjo tenčico z tega golega telesa graščine v
Šoštanju. Seveda je to predala, kot vam je tudi to povedala, policiji, tožilstvu. Nekaj tega se procesira naprej, končno, po dolgem času, mislim, da po dovolj temeljitem delu policije in tudi očitno neki sprejemljivosti na koncu tožilstva in celo sodišča, da se vsaj določeni vidiki procesirajo. Marsikaj od tistega pa še vedno leži v predalih. Ne vem, a to sodi v politično odgovornost, ampak mislim, da na marsikaterem tožilstvu leži še marsikaj, že 7-8 let, kar ni doživelo pravzaprav premika in bo slej ko prej potrebno odpreti strani pristojnih ustanov tudi to vprašanje. Morda nek detalj v zvezi s tem kasneje. Te šest sam po sebi se zdi, ko človek pogleda nazaj, ni bil toliko energetski projekt, ampak je bila imenitna priložnost za krajo. In v tem sti smo postal sežigalnica evrov. Kot rečeno, to je predmet policijskih preiskav, dela pravosodja, upam, da v nadaljevanju, in danes več kot toliko ne rabim pravzaprav zdaj s tem konstatirati. Indici, da gre za sporne stvari, celo v najbolj paranoični domišljiji se je zdelo, da ta obseg ne more biti tako velik, kot o njem slišimo in smo imeli priložnost slišati v zadnjih letih. To pač je predmet preiskav drugih ustanov. Morda za začetek, za nek kontekst, dva citata, ki sta bila objavljena v času pred volitvami 2011, na katerih sem sam še nastopil skupaj z stranko Zares, ki sem jo vodil in ki je bila koalicijski partner v tisti vladi in na katerih je približno 6000 volivk in volivcev zapravilo svoj glas, če ne tako rečem, za stranko, ki ni prestopila praga in ni imela več grenko sladke naloge opozarjati na mahinacije te vrste, kot je bil projekt T6. Zvolivci se ne gre pripirjati, imajo prav, vedno, pa čeprav na koncu jih zaloti neka oblika prednostnega dispečiranja v takšni ali drugačni obliki. Dva citata, ki sem jo namenil za osvetlitev nekega konteksta, ker se to pozablja, da danes ni težko biti proti šest, dan danes beremo ali slišimo, kako so bili vsi proti v nekem trenutku. Nič narobe, ljudje imajo pravico do korekcije svojih stališč in tudi za retroaktivno spominjanje, ampak ne na tej komisiji. Uroš Rotnik je 16. novembra 2011 izjavil v neponaključju časopisu Finance, ki je bil zelo dolgo časa zelo strumen podpornik in prejemnik tudi oglaševalskih sredstev strani tega projekta, je izjavil. In ta njegova izjava ni imela prav nobenega, nikakršnega odziva od nikogar. T6 ni pozitiven samo z energetskega, ampak tudi z političnega vidika. To govorim, ker je to komisija dala politično odgovornost. Na njem je padla vlada, zaradi katere bo iz parlamenta letel tudi Zares. Človek ima kapaciteto napovedovanja prihodnosti, morda bolj za druge kot zase, ampak imel je prav. Vsekakor pa to pomeni, da je nek direktor nekega državnega podjetja, ki je spočel in seveda ne sam, ampak vendarle je bil ob spočetju, če lahko tako rečem, od vsega začetka in to največjega projekta, posamičnega projekta, tako rekoč, ne samo v tistem obdobju, ampak tudi širše. Jaz seveda gledal na ta projekt tudi z mnogih drugih eksplicitno političnih vidikov. Ne na zadnje, k temu se še vrnem, je treba vedeti, da je gospod bil celoten mandat tiste vlade, tako je na začetku je postal član in tako je tudi predsednik upravnega odbora Slovenske odškodninske družbe. To je nekaj pomembnega. K temu se še vrnem, ker gre za neko politično odločitev, neke politike, da takega človeka, če odmislimo vse, kar vemo kasneje,
o tem in tudi ga ohranja na tem mestu, tudi potem, ko se ve, ko je odstavljen, ko je sprenevedanje ministra za gospodarstvo Lahovnika in Boruta Meha kot predsednika HSE-ja, da projekt T6 ni bil voden, citiram, optimalno, ne, kar je neko res perverzna dikcija za to, kar, o čemer smo bili takrat na vladi, s čimer smo bili soočeni in kar je danes pravzaprav splošno znano, je ostal tam do konca mandata. Tudi mi grede gospod Milan Medved, ne, direktor premogovnika Velenja, je v tistem času postal član nadzornega sveta podjetja Dars in leta 2012 državni svetnik kot predstavnik lokalnih interesov, kjer vemo, da se pravzaprav elektori lokalnih skupnosti v neki dogovorni politični ekonomiji razdelijo to, tako da to nisi izvoljen strani volivcev, ampak elektorjev, ni bil predstavnik korporativnega sektorja, se pravi neke premogovniške strukture, bi rekel, ne, ker je pač državni svet v enem delu tudi korporativna formacija, ampak predstavnik lokalnih interesov, torej nek močen, širok politični dogovor, da je postal državni svetnik. Če odmislimo vse to, kar vemo danes o zavajanjih, goljufijah, res težkih kaznivih dejanjih, o katerih potekajo resne in utemeljene preiskave po mnenju tožilstev in celo sodišč že, je nenavadno, da sta ta dva človeka imela za možno potrebno, predvsem pa tisti politični, javni funkcionari, ki so jo podprli, predlagali in podprli na ta mesta, čas, da ob takem zalogaju, s toliko tveganji, s toliko problemi, se ukvarjati z, kot je včeraj tukaj povedal predsednik republike, v nadkriznih časih, v svetovnem kaosu, vrtincu in vsem tistem, čemer je pač vedno znal najdeti imenitne izraze, se ukvarjati z upravljanjem pomembnega dela. Ali bodi si na Darsu, bodi si v Slovenski odškodninski družbi. Tega si ni mogoče razložiti, če odmislim vpliv, ki ste ga očitno imela in naveze, ki ste jih imela v političnih strukturah, da ste do teh položajev prišla in jih ohranila tudi potem. Če dopustimo, da je novembra 2008 oziroma decembra to še pravzaprav lahko kdo spregledal. To pomeni, da je ta projekt od vsega začetka bil zasnovan kot politični projekt, ki je za svoj, angleži uporabljajo izraz muddle through, se pravi, za svoje rinjanje skozi blato, močverje, skozi vse možne konflikte interesov, korupcijo in tako naprej, je bilo potrebno, da se je to premikalo, je potrebno dajati neka sporočila navzven vsem dejavnikom. Imamo vpliv, imamo zveze, smo močni. Lahko odločamo o tem, kdo bo to. Lahko odločamo, kdo bo, na primer, član in predsednik nadzornega sveta pivovarno Laško. K tem, k čemer se v nadaljevanju vrnem. In tako naprej in tako naprej. To je ta prvi citat. Drugi citat je dal gospod, ki ga ravno tako poznate, ni bil na zaslišanju v tem kontekstu, Karel Erjavec. Dan kasneje, 17.11., volitve so se bližale in treba je bilo, rekel, narediti kaj, da se bo prerogba gospoda Rotnika uresničila, za časopis Finance. Očitno zares ni dobil svojega kosa pogače, si prvi mož Desusa razlaga nasprotovanje stranke Gregorja Golobiša gradni šestega bloka Šoštanjske termoelektrarne, novembra 2011. Spet, ta izjava, ki je pravzaprav v svoji preprostosti in direktnosti in nesofisticiranosti zaščitni znak gospoda Erjavca, ni doživela nobenega odziva, namreč osnovna logična implikacija te izjave je, da tisti, ki niso proti Tešu 6, so nekaj dobili. So dobili svoj kos pogače. Drugače z tega ne rad razlagati. Ne? In proti je bil takrat samo Zares. Potem pa tudi Zaresa ni bilo več. No, jaz bi ta dva citata nadaljeval z
dvema izhodiščnima tezama. Slovenija je majhna država velikih nakupov. Kupljiva je politika, kupljivi so mediji in kupljiva je stroka. T6 je projekt, ki je to razgalil doslej na najbolj brutalen način. In druga teza izhodišču, T6 ni naravna nesreča, če sem slišal, da je naprimer predsednik republike, predsednik vlade v ključnem obdobju, da je bilo kvalificirano to, da je predstavil svoj pogled na T6. Tako kot bo kdo, ne vem, na Zaloški predstavil svoj pogled na prometno nesrečo, ki se je zgodila. Ne, on je bil aktivni udeleženec te prometne nesreče. On nima pogleda, on nima pravice do pogleda, on ima odgovornost. Pa ne samo on, omenjen ga, ker je bilo to ravno včeraj. Skratka, T6 ni naravna nesreča, ki se nam je zgodila in poglejmo, kako se je voda razlivala, da prihodnič, že zdaj, ne se ukvarjati s T6, vendar je tukaj drugi ter, ki ni nepomemben, ampak tako hitro se gre od tega, ni bilo fajn, ampak sej smo se še učili, sej nihče ne shod v prvem mesecu po rojstvu, ne. Dajmo paziti, pa mogoče bilo bolj, da bi tako ustanovili novo komisijo, pa če bi se ta komisija začela ukvarjati kar z drugim terom, ne, to je bilo slišano tukaj, ne. To je formula, kako se bo zgodba s T6 ponovila. T6 je treba obravnavati kot T6 in se ukvarjati posebej z drugim terom in rekel, morda v tej fazi državni zbor celo ni najprimernejša ustanova, jaz mislim, da je njegova vloga, ne, v zadevi T6 državnega zbora, dveh sklicev državnega zbora, vsaj ni nedolžna, ko govorimo o politični odgovornosti. Torej, T6 ni naravna sreča, ampak je patrija Pahorjeve vlade. To sem izjavil večkrat, izjavil na seji vlade večkrat, tam je bilo zelo pogosto, slišim, da ste dobili dostop končno v neki sobi do magnetogramov, jaz jih imam nekaj seboj, sem si jih pred odhodom za potrebe morebitnih izginoti, raznih dokumentov in tako naprej shranil, do tega sem imel pravico, če bi slučajno vam jih ne želeli izročiti, bi bil jaz pripravljen vam jih izročiti. Ampak, ker imate dostop, bi samo rekel, da se mi zdi, da bo z vaše strani opuščeno pomembno delo, če ne boste se vzeli časa in se prebili skozi te magnetograme, ker povedo zelo veliko. O vsebini, o metodi dela, o vsem tistem, kar pravijo, da dejmo iz tega potegniti, da se ne bo kdaj ponovili. Seveda, rekli, da je T6 patrija Pahorje vlade je se v drugi strani za nekoga dobra, za nekatere slaba dobica. Najbrž to pomeni, da nihče ne bo odgovarjal. Ne? Politično odgovarjal. Zdaj, omenili ste dileme glede vabila, bi mene vabila ne in tako naprej. Res, da resorni minister, ki sem ga vodil, bilo visoko šolstvo znanost in tehnologija in tudi področje informacijske družbe. In to je zanimivo očitek, ki sem bil na vladi kar nekajkrat, na gradi boste videli, deležen, očitek, ki sem bil deležen na vladi. Češ, kaj se minister za visoko šolstvo vtika v energetiko? Ne? Imam minister za visoko šolstvo, zanaj sem govoril stališče v zvezi za ne vem kaj, kurilno vrednost je v premoga. Predvsem Matej Lahovnik je bil zelo alergičen na to, da bi imel razloge za to seveda, da bi se kdo vtikal v projekt, ki ga je zastavil očitno z svojim prihodom in sprejemom ministrstva za gospodarstvo. Skratka, dejstvo pa je nekaj, se potem pozabila in moje mnenje, da bi moral zaslišati vse člane vlade, tako vlade od leta 2005 naprej, vlade z mandata 2005 do novembra 2008 in seveda vlade od novembra 2008 do 2011, pa verjetno še kakšne naprej, ne, oziroma ne, do leta 2010, do točke, ko je najmanj do takrat, ker je to točka, na kateri je prišel delovati Avken in je prevzel strani vlade vlogo skupščine
tem kontekstu konkretno, torej skupščin 100% državnih podjetij. Do takrat, do druge polovice, se mi zdi, leta 2010, pa je to vlogo upravljala, izvrševala vlada Republike Slovenije, prejšnja in tako Ana Pahorjeva. In vlada kot skupščina pomeni, da so skupščina vsi člani vlade in predsednik vlade in ministri torej. In da zato nosijo za odločitve, ki jih je vlada sprejemala kot skupščina, nosijo še posebej ne samo, bi rekel, politično odgovornost, ampak tudi odgovornost, ki bi lahko sledila iz zakonodaje, ki ureja gospodarske subjekte. Še več, to, kar je ostalo in zaradi česa mislim, da je na nek način vlada in da so vlade kot celota, vsi ministri, tudi tisti in še posebej morda tisti, ki se niso nikoli oglasili, vredni, da tako kot kakšni ministri, ki ste jih povabili iz leta 2003, ki jasno, da niso nič vedeli in so se prišli obrniti, da ti ljudje, ki pa bi lahko kaj rekli, pa niso, da razložijo, zakaj so. Morda so tako kot predsednik verjeli, ne, takratne vlade verjeli, enemu ministru, ne pa komu drugemu. Tudi to je informacija. Ampak vlada je tukaj še v eni vlogi, namreč je predlagatelj državnega poroštva. Je poroštvo dajalec pravzaprav, ne? Pomembno vlogo v tej zgodbi je imela stališče vlade, vi veste, da ko so poslanci predlagali, bilo to zavrnjeno, vlada ni imela stališča, to je bilo zelo zanimivo in se svojega nastopa v državnem zboru, mislim, da septembra 2011, ko sem opozoril na en neverjeten demokratičen deficit, ne samo investicijski deficit, namreč predsednik državnega zbora je sedel na svojem mestu, jaz sem predstavljal stališče poslanske skupine, ker smo takrat že zapustili koalicijo, zapustili smo jo iz štirih razlogov, eden od teh, na drugem mestu navedeni je bil TEŠ6, opuščanje ravnano v zvezi s tem, nesankcioniranje stvari in seveda poslanci in poslanke v dvorani za poslancem, ki predstavlja stališče poslanske skupine, pa je cel niz sedežov namenjen vladi, ne? Nikogar ni bilo. Vlada o zadevi poroštvo te šest poslanskem zakonu, ki ga je, kot veste, prinesel v državni zbor uprava HSE-ja in ga je potem, mislim, da poslanec Kontič zbral podpise masovno in je bil vložen v proceduro, potem so bili zavrnjeni na matičnem odboru, mislim, da v enem trenutku celo vsi členi in se vzvodo ponavljalo, kakorkoli vlada ni imela stališča, ni imela mnenja, zato ker je med ministrom za gospodarstvo, VD ministrom takrat, mislim, da Gasparjem, in je nasprotoval temu, da dajo pozitivno mnenje in ministrom Križaničem, ki se najbrž ne bo spomnil, na ministra za finance, se niso mogli uskladiti o tem, jaz nisem se takrat več bil član vlade, o tem, da bi vlada dala enotno stališče. In potem vlada preprosto izostala pri tako pomembni zadevi, največji investiciji, ne, in to je seveda nekaj, kar težko štejemo v nabor čednosti takratnega predsednika vlade, da je namreč to zanj ni predstavljalo problema. In očitno še dan danes ne. Zdaj, politična odgovornost, ki se, ob katerem je možno morda izreči tudi kakšna kvalifikacija, zato so pristojni drugi o opustitvi dolžnega ravnanja najmanj in nevestnem delu, vi veste, da je v zvezi s tem en politik bil nekoč že ovaden, neuspešno, mislim, da ravno gospod Erjavec za neko zadevo, za katero je potem tudi odstopil, oziroma v tem, kot je, ne, ni ista zadeva, ja, če se prav spomnim, ampak vendar le, so zanesljivo kvalifikacije, ki so najmanj primerne za to, kar se je dogajalo v dveh vladah, vsaj v dveh vladah, govorim torej o vladi Janeza Janše, prvi vladi in vladi Boruta Pahorja, govorim o vladah, o javnih funkcionarjih, ne želim govoriti o strankah, ker pravzaprav stranke so civilno-družbene ustanove, ki posegajo seveda po naravi stvari v parlamentarni demokraciji noter, ampak odgovorni so pa funkcionarji, poslanci, ki
ne sledijo ustavi, ampak strankarskim navodilom, ministri, ker sledijo koalicijski pogodbi, ne zakonodaji ali pa kakšnim drugim računicam. In seveda tudi dva sklica državnega zbora, sem že omenil. Državni zbor je sprejemal ves čas sklepe, kontradiktorne sklepe. Odbor za gospodarstvo je bil izrazito promotor projekta Teša 6. V Magnagradi boste videli, kako je predsednik vlade in minister za gospodarstvo, kako sta rada referirala, se je ravno kar v parlamentu odbor za gospodarstvo sprejel poziv, da se nadaljuje z investicijo. V jeku največje borbe na vladi, da bi za Voževolo enkrat dobili na mizo relevantne podatke, če nas že posiljujejo dnevno, postavljajo pred tipično izvršena dejstva, rok je, EBRD, EIB in tako naprej. Zastavce padajo v letu 2010. Ključno pa je, kot ste mislim, da skozi zaslišanja in študij gradiva že ugotovili, in to sem včeraj iz nekaterih vprašanj razbral, ključno je po mojem v tem smislu leto 2009. In ključno je v jesen 2009, ključno je pravzaprav v nekem Sherlockovem smislu. Ne? Veste, da je nekje napisal, da je sumljivo, če pes ne laja. Ja, to pomeni, da je nekako, da pozna vlomilca, nočnega obiskovalca, ki sveti z baterijo v hladilnem stolpu. Skratka, veste, da je nenavadno, če da predsednik vlade reče, nisem mogel dobiti nekih gradiv. Ne? Še težje sem jih dobil, mislim, bilo rečen kot nekaj tazga. Je norčevanje. Predsednik vlade, tudi v Republiki Sloveniji, ki ima neko tradicijo težave, lahko rečemo institucionalnega reda, predsednik vlade lahko dobi vse informacije, ki jih želi v tej državi. Vse. Če jih hoče. Kot je rekla Darja Radič tukaj, lahko se pustiš prepričati, lahko se pa ne pustiš prepričati. In nenavadno je, če pes ne laja. Ne? Nenavadno je, če predsednik vlade z nabavo 8 kolesnikov v višini 300 milijonov evrov sploh nisem nič vedel, dokaj ni na vlado prišlo. Sklep, zaključen, informacija o tem. In seveda je nenavadno, da prevzameš vlado, veš, da je bila podpisana pogodba, da je pri njej sodeloval že razvpiti lik iz zadeve Patria, dr. Z, pokojni dr. Zagožen, ki je izjavil, da predaro pogodbe ni prebral, ker ne razume jezika, v katerem je napisana. To je bilo javno izrečeno takrat. In ne vlada, ne predsednik vlade, ne resorni minister ne čutita leto in pol skoraj potrebe. V tem letu in pol se bo marsikaj zgodil, da bi se pozanimala o tej pogodbi, da bi jo pridobila, da bi jo pogledala, da bi se z njo seznanila, da bi z njo seznanila skupščino, torej vlado, od katere si pričakovalo, da promptno sledi vsaki želji, vsaki točki iz nekega načrta, ki je bil definiran netransparentno in z očitno mnogimi pipami. Zdaj, dva sklopa sta, ki sta po mojem ključna, da je pač s Tešem 6 tako kot je. Ne? Mimo grede, kaj danes je. Ne? Teš 6, kot veste, kot ste omenili, obratuje ne v polni kapaciteti. Je neuzdrževan, paradni kon je neuzdrževan, manjka tehnične opreme menda, manjka ljudi, ne zmore delovati pri nizki kapaciteti, oziroma prenavarno, niti pri najvišji, ves čas in je vprašanje časa, kdaj bo prišlo do resnih težav.
In v zadnjem obdobju od lanskega leta neusmiljeno poganjajo četrti blok, ki je, zato ker je prastar iz leta 1972, po uredbi, eni od uredb Evropske unije, dovoljen, da do leta 2021 ali 2023, ne vem da tančno, še toliko in toliko ur naredi, lahko vse v enem letu, oziroma ne gre v eno leto, tako kolikor je dovoljen. Ne glede na to, da seveda je daleč od tega, da bi lahko izpolnjeval kriterije, ki je naprimer bil za blok 5, ne, da bi smel obratovati, če pa imamo boljši izkoristek, pa še marsikaj drugega, kot ste slišali, tukaj govoriti, namreč po 200 enot, eno x-ov trdih delcev na kubični meter. Je prag, ki bi bil dovoljenje, bloku 4 je to dovoljeno. In blok 6 to izpolnjuje, blok 4 ne more priti pod 600 delcev, kar pomeni, da je s tem, ko ga neusmiljeno vrtijo v zadnjem obdobju, podrta v celoti tudi ekološka fantazma bloka 6, ki je bil močen argument, očitno populističen argument, ne resno mišljen. Če odmislim, je tako idejo, da bi vsi bloki pravzaprav vrteli se, preden je bilo ugotovljeno, da vendarle bo PR-ovsko nevzdržno, da je treba začeti govoriti o nadomestnem bloku, ne o tem, da bo to štirica, petica, nek to je in pol petica in šestica plus še plinska turbina vrteli se skupaj, ker je na čelo elektrarne človek, ki se je rad pohvalil, da on bo imel pa pod svojo ta zadnjo 1000 megavatov. Ja, pa, ali pa saj 1000, če štirice neštejemo, ne? Malo čez 1000. To je realnost slovenske energetike, da lahko fantazma neke osebe proizvede in politika mu to omogoči, da se to dogaja, kar imamo danes. Ekologije ni, prebivalci Šoštanja so deležni tega zastrupljanja. Štirica se je mimo grede ustavila okoli novega leta, zakaj? Zaradi tega, ker se je TEŠ oziroma HSE moral iti pogajati na Evropsko investicijsko banko, da bi ga smel vrteti, ker je bil v kreditni pogodbi z Evropsko investicijsko banko pogoj, da bo štirica z novim letom 2017, mislim da, s koncem 2016, dekomisirana, razrezana, razstavljena, odprodana za staro železo. To je bil eden od razlogov, da je tudi ta ekologija, ne, ta vidik, da se odstrani to nesnago. Ne, tukaj je bil predsednik vlade v predhodnem obdobju, Janez Janša, ki je rekel, da si je šel pogledati v enem od teh regijskih obiskov in kako je bilo res to staro, zarjavelo in nemarno. Ne. Mislim, je žalostno, če si predsednik vlade ustvarja vtis o nekih stvari na podlagi Potemkinovih elektrarn. Ne. Ni problem, da kupov železa sem in tja in reči, to je pa staro in za nič. Petica je bila dolgo časa veljala za paradnega konja slovenske termoenergetike in je imela predviden rok trajanja do leta, mislim, za 2027. Na ta datum so bile tudi z neko kompetenčno vrednostjo in močjo preverjene zaloge premoga, ne pa za kasneje, isto so bile neke aproksimacije. Vsaj takrat, morda se je v mestu kaj spremenil. Potrebno je bilo samo za nek zanemarljivo vsoto denarja v kontekstu tega, o čem govorimo. Mislim, da so imeli ponudbo v mestnem obdobju, da se napravo za filtrirano napravo katalizatorje za odstranjevanje NOx-ov trdih delcev za manj kot 6 ali manj kot 7 milijonov evrov. Pa seveda se niso odločili za to, tako da petica stoji že nekaj let in je verjetno trajno pokopana. Ampak to je druga tema, to je samo ilustracija, kam je to vse skupaj pripeljalo. Kaj imamo danes v eno situacijo? To neodgovorno, negospodarno početje ljudi, ki so bili v gospodarstvu in to sprenevedavo izogibanje, realne prevzemanje odgovornosti politike. Namreč, kaj vse je, dve točki sta
dve časovni obdobji, ki ste pomenili. Eno časovno obdobje je od tega, ko se je ta ideja o bloku 6 v Šoštanju pojavila in ko je začela pridobivati prva energetska soglasja, pa, ki so bila potem nadgrajena na 600 MW, pa uvrščena v nacionalni program in tako naprej. Ne energetski, ampak nek PR-ovski, ne, službe vlade za razvoj, pri, mislim, da je ministru Turku, skupaj z Izolskim otokom in nekim zaboviščnim parkom na Ptuju in tako naprej. In seveda krona tega je bil podpis pogodbe, ne, junija 2008, še prej rezervacijske pogodbe, amandmiranja rezervacijske pogodbe in tako naprej. To je en sklop, ena odgovornost, nedvomno, ena vlada kot skupščina in sicer je en resorni minister, ki je bil dolgo časa, mimo gre tudi predsednik nadzornega sveta HSE, Andrej Vizjak, je sprejemala pomembne odločitve v zvezi s tem, jih bom nekaj navedel. In drugi sklop je seveda sklop, ki se nanaša na vlado Boruta Pahorja, na neaktivnost v letu 2009 in na vlečenje za nos v letu 2010. Ekstenzivno. Energetsko dovoljenje za blok, grem najprej na hitro prvo točko. Jaz ste rekli, da naj bi povedal vse, kar vem, ne bom vas, ne bom vas uničil. Je preprosto nemogoče in tudi ni potrebno, tudi se vse ne nanaša, recimo na ta vidik politične odgovornosti, to sem probal in se poskušam omejiti na to. Vse, kar veste in želite povedati. Ja, tako, no sej. Tako da bom poskušal biti eksakten. Torej, 1.7.2005 je nastopil funkcija direktorja HSE-ja, bil je predtem odslovljen, odstopil je, bilo mu je na primeren način rečeno, magister Drago Fabijan, ki je bil prvi direktor HSE-ja, je nastopil funkcijo direktorja predsednika uprave HSE-ja dr. Jože Zagožen, 1.7.2005. In novembra 2005 je bilo pridobljeno energetsko dovoljenje za blok 6 za 500 MW elektrarno. Ve se, kdo so bili takrat na katerem mestu, predsednik vlade Janez Janša, ministr za gospodarstvo in energetiko Andrej Vizjak, ministr za finance dr. Andrej Bajuk, direktorat za energijo Đorđe Žebeljan, v njenem delu tudi dr. Franč Lahtič, vodstvo Teša Uroš Rotnik in nadzorni svet Teša Ivan Atelšek, znana oseba, tudi pokojna iz tistega okolja, siva eminenca šoštanskega in velenjskega okolja, Franc Rosec kot predstavnik zaposlenih v Tešu, sicer pa predsednik občinskega odbora SDS v Šoštanju, kasneje tudi direktor Teša neko obdobje, in morda v kratkem spet direktor Teša, ne, tega ni mogoče izključiti, glede na to, da je kamarilja, ki je te šest operativno izvajala v Šoštanju, se zmeraj obvladuje HSE in vse odločitve HSE-ja. Danes je še zmeraj tako. In Franc Sever, to so bili člani nadzornega sveta, te šest, ki je v tistem obdobju sprejemal ključno. To je Franc Sever, kandidat župana SDS-a v Velenju, dobitnik zlatega priznanja ali neke strankarske kolajne, ki je bila izrečena in rekel, to ga je očitno kvalificiralo za to, da je bil član nadzornega sveta, o njegovi izobrazbi pa predlagam, da se pouči komisija na drugem mestu in kvalifikacijah za to. Nadzorni svet HSE-ja, magister Andrej Vizjak, ne, mimo grede, to je obdobje zlata doba, imenovana, ko so se sejnine v nadzornih svetih podjetjih v državni lasti dramatično povečale. Naprimer v NLB-ju, ki je v tisti zlati dobi seveda izvrtal slavno bančno luknjo, so se sejnine po zaslugi spremembe neke uredbe, ki je sprocesiral takrat dr. Verand in vlada potrdila, neke uredbe še iz časa vlada dr. Janeza Drnovška, ki je limitirala to, so v NLB-ju narasle za 1500%.
tako da so bili z vsebnine podeljeni milijoni. In takrat so celo ministri bili predsedniki nadzornih svetov. Torej Andrej Vizjak je bil predsednik nadzornega sveta, njem je bil še magister Andrej Aplenc, Franci Bogovič, evropski poslanec današnji, takrat, ne vem, je bil poslanec državnega zbora, vsekakor župan Krškega, Franca Ervin Janežič, Janez Požar, dr. Franci Križanič, donesek partnerstva za razvoj, tako imenovanega, ki je bilo v tistem mandatu vzpostavljeno kot neka benevolentna gesta oblasti, opozicija naj se vključi. Ima možnost dati po enega v nadzorni svet, nedavno mislim, da je takratni predsednik državnega zbora, gospod Cukjati, v odmevih govoril o tem, kako je SD bila kooperativna, druge stranke opozicije pa niso hotele pri tem sodelovati. No, tako je v to zgodbo prišel dr. Franc Križanič in to ni bilo nepomembno pravzaprav. Ne? To partnerstvo za razvoj, kakorkoli se sliči cinično, je proizvedlo v pomembnem delu te šest. Kakšen razvoj je to pa vidimo. In predstavniki zaposlenih, seveda tudi notro je kot predstavnik zaposlenih kdo drug kot Branko Sevčnikar. Slavni Konrad Koštrin slovenske energetike. Potem je bil aprila 2006 potrjen investicijski program. Drugih posebnih sprememb ni bilo. Pridobljeno je bilo 21. maja 2006 energetsko dovoljenje za blok 600 MW, kjer je zraven že dopuščeno, da se kuri tudi 10% črnega premoga. Mimo grede, informacije, ki jo imam, velja pa preverjati, da je v pogodbi z Alstomom uporabljen izraz ne črni premog, ampak indonezijski premog celo. Zanimiv detalj, če je res, predlagam, da to pogledate, ampak pove marsikaj o tem, kaj je pravzaprav šlo po glavah ljudem, ki so sprejemali te odločitve in kako zelo so v resnici sami dvomili v svoje izjave, dokumente o količini in kalorični vrednosti premoga, ki je uveljenil na razpolago za celo življenjsko obdobje. Itak pa veste, da je absurd, ki ima redek primer na svetu, da je bilo predvidena izgradnja nove, pa zraven še v štartu, da se še poganjajo stare elektrarne, ampak izgradnja nove z veliko kapaciteto, ki bo polovico življenjskega obdobja zmanjševala svoj output. Ne, približno tako, kupil boš hiter avto ali pa slovenske železnice kupijo vlak, ki gre lahko, rekel, in ljudje bi to pozdravili, 150 km na uro, ampak bo po 20 letih življenjske obratovanja bo linearno zmanjševal hitrost, dokler ne bo leta, ne vem, 2054 se ustavil oziroma ga bodo mogli potniki porivati. Ne, tako približen je to bilo zastavljeno. V investicijskem programu, ki smo ga dobili na vladi, mimo grede prvič takrat marca, do tega še pridem, marca 2008, je bilo vprašanju premoga posvečen en A4 list. En tak list je bil posvečen premogu, od tega je bila večina en grafikon. Marca 2008 ali marca 2010? 2010, pardon, seveda, marca 2010, hvala ja za to. Sem v tistem prejšnjem obdobju še zdaj. Tako, to je bilo torej to energetsko za 600 MW. Kakšnih drugih sprememb tukaj ni, struktura je ista kot je. Dr. Igor Šalamon postane direktor direktorata za energijo. Potem pa je septembra 2006 v uradnem listu je objavljen razpis za dobavitelje glavne tehnološke opreme. Zdaj, če govorimo o javnih razpisih, to je tema, ki se je dotaknil, kako to, ne? Da pravzaprav ni bila ta zgodba podvržena temu. Informacije, ki jih jaz razpolagam in katerih smo takrat se pogovarjali z Marsikom, veliko smo s tem govorila pol kasneje z Janezom Kopačem, vem, je o tem tukaj na komisiji govoril, je, da je seveda takratni finančni minister dr. Bajuk na seznam, ki je podjetij, ki so zavezana, uvrstili tudi energetska podjetja in da je temu nasprotoval takratni minister za gospodarstvo, predsednik nadzornega sveta HSE, Andrej Vizjak.
Kasneje je temu nasprotoval, se je vloga obrnila. Ko je po odhodu Lahovnika ministrstvo za gospodarstvo smelo razmišljati tudi o javnem interesu, je ministrstvo za gospodarstvo bilo tisto, ki je forsiralo, da bi se to uvrstilo na seznam tudi za vsa dela, ki so se krat še dogajali. Se ni bilo vse končano s podpisom pogodbe z Alstomom, ampak se je to valilo naprej, je pa nasprotoval temu minister Križanič. Šlo je tako daleč, da je Janez Kopač prijavil državo na državno revizijsko komisijo zaradi tega, kot državni uradnik, in seveda državna revizijska komisija ni odreagirala takrat po meni dostopnih podatkih. Kasneje se je ta uvrstitev zgodila, ampak to je en zanimiv detalj. Potem je bil od septembra 6 do junija 2008 je potekal postopek sprejemanja in sprejetja okoljskega podrobnega prostorskega načrta za glavni tehnološki oblek in hladilni stolp. Ena od stvari, ki je bila pomembna in zato, da se je lahko začel delati in tako naprej, torej je neka kooperativnost se je dogajala, pričemer je za določen segment v zvezi z neko celovito presojo vplivov na okolje potrebno, da ga ministr za okolje izvede, je potrebno, da je projekt uvrščen v nacionalni program. TEŠ nikoli ni bil v nobenem nacionalnem programu, zato ta presoja nikoli ni bila narejena. Ta druga presoja, kot tako sem zdaj imel ob tem, se spomnim na to. Kljub temu se je stvar odvijala naprej. Uvrstitev v oktobra 2006 v resolucijo o nacionalnih razvojnih projektih vlade, ne, seveda to ni nacionalni program. To je bil en nabor po mnenju nekaterih dobro zvenečih projektov, ki naj bi demonstrirali ambicijo vlade, da dobrobiti zlate dobe razprši po Sloveniji. Potem je bil je skupščina HSE, torej vlada, 7. decembra 2006 je sprejela razvojni načrt družbe HSE z blokom 6 moči 600 MW. To je pomemben element bil. Služba vlade za razvoj v kontekstu izvedbe projekta imala neko projektno skupino, ki je bila približno tako učinkovita kot strateški svet kasnejšega predsednika vlade, ni se je kaj dosti sestajala in bom rekel, posebnega dostopa po informacijah, mislim, da je, ne vem, ali ste zaslišali gospoda Jadranka Medaka, ki je bil član te komisije. Jaz mislim, da Jadranka, če ga niste, mislim, da bi bilo, ni na meni, da o tem odločeno, ampak mislim, da bi bilo smiselno, on je bil član te komisije. Kasneje je tudi član nadzornega sveta HSE po menjavi ekipe Mateja Lahovnika tam, torej z doktorjem Žerdinom na čelu. In mislim, da lahko zelo nazorno pojasni, kako je pravzaprav ta zadeva tam potekala. 27. junija 2007 je ministrstvo za gospodarstvo dalo soglasje za kredit Evropske investicijske banke v vrednosti 350 milijonov evrov za projekt T6. Takrat Evropska investicijska banka, to veste, in je pomembno podariti, ni zahtevala državnega poroštva za kredit v obsegu 350 milijonov evrov. Bilo pa je dano to soglasje. Mimo grede, vmes se v letu 2007 iz mesta predsednika nadzornega sveta, mislim, da poslovi minister Vizjak. Tudi zato, ker je bil med tem uspešno izveden en projekt, ki ga velja omeniti, formiranje drugega stebra energetskega. To je neka okoliščina, ki jo pri presoji političnih
vidikov odgovora na vprašanje, kako se je lahko nekaj tako nemarnega odvrtelo naprej, kot je bil projekt TEŠ6, je tudi praktično sočasnost za akt, sočasnost inovacije, ki se je reče drugi energetski steber v Republiki Sloveniji. Protagonist tega je bil politiki iz Posavja, magister Vizjak, omenjen je Franc Bogovič, glej, član nadzornega sveta HSE, še kdo je bil tam not iz tega konca. Tisto, kar jaz vem, je, da je seveda vse skupaj nastalo v nekem kontekstu ambicije predsednika vlade takratnega Janeza Janše, da je potrebno v energetiki, tudi v energetiki, upeljati trg, konkurenco in omogočiti privatizacijo. Kar je neka agenda, ki ni nič unikatnega. Res pa, da je potem prišlo na dan opozorilo, da bi to pomenilo privatizacijo HSE-ja, ki je bil celota vsega, tako kot je na primer Verbund v Avstriji celota vsega, pa je Avstrija malenkost. Ni naredila dveh stebrov, da bi se efektivno konkurirala. Da bi to pomenilo, da prodamo nuklearko. Ne? In tako je potem nastala ideja, da jemo ločiti, narediti dva stebra, enega, ki vključuje nuklearko, GEN, sedežem v Krškem, tudi za spodno Savo in tako naprej, in drugega, ki je HSE, ki bi lahko bil podvržen privatizacijskim postopkom. Pač tisto, kar je težko preveriti, ampak dejstvo je, da do te privatizacije HSE-ja ni prišlo. Informacije so bile, da je temu nasprotoval, med tem postal nasprotnik tega pokojni dr. Jože Zagožen in da je zaradi tega mu bilo tudi pristavljeno pravilo štirih oči in nastavljen za člana uprave z njim gospod Koletnik, vrhunsko kvalificiran strokovnjak za področje energetike v narekovajih. Tudi predsednik nadzornega sveta Telekoma v tistem obdobju, da se ve, da ima gospod vpliv. Namreč, moje mnenje je, tem lahko teče razprava, presoja, da je ta sočasnost izdvojitve iz HSE-ja neke separatne zgodbe, ki se reče drugi steber, ki naj bi ostal državni, je pa paradoksalno proizvedel nek vtis konkurence, pa do neke mere tudi na segmentu prodaje konkurenco v Sloveniji, skozi prodajo elektrike, skozi privatni GEN-I, ne? Igorja Bavčarja, Roberta Goloba. In če boste pogledali, medtem ko je HSE ostal in je zabetoniran državni zdaj preko TEŠ6 na veke v veke, pravzaprav za mlinskim kamnom, ki ga ima okoli vratu, ni posebej atraktivna atraktivni asset za investitorje. Tukaj je moje mnenje, da je šlo za neko politično, bom rekel, nek politični quid pro quo, neko kupčijo. Ne? Pustite nam, da izdvojimo ta naš steber, ki bo imel svoje življenje, vi pa dejte na preostanku delati, če želite to imenitno termo postrojenje. Samo ne posegajte v naš denar. To tudi, če boste analizirali stališče, na primer gospoda Vizjaka, pa tudi gospoda Bogoviča, do Teša 6, ki je, bom rekel, preigralo vse registre v obdobju. Od nasprotovanja projektu, ko je bil vreden 1,100 milijarde, do podpore poroštva, ko je bil vreden 1,400 milijarde. Ne? Je pa podpisal poroštvo, recimo zakon za poroštvo, in izjave na strateškem svetu pri takratnem predsedniku vlade in tako naprej. Tako, stališča so bila diametralno nasprotna v odvisnosti od tega, ali je v zavedanju, da je TEŠ6, da se bliža nasedli investiciji, morda vendarle potrebno prisiliti GEN, da bo del denarja, ki
ga akumulira tudi v kontekstu razmisleka možnosti presoj izvedbe drugega bloka nuklearke in z nuklearko povezanih stvari, da je potrebno nek denar zagotoviti za TEŠ6 tudi iz tega naslova. Takrat so se posavski alarmi oglasili zelo glasno in zelo principielno. Ko pa je ta nevarnost odšla, pa te principielnosti ni bilo več. Tukaj ne vem, a ste direktorja dolgoletnega, vsa leta mislim, da je isti, Gena. Ta hip sem zgubil ime iz Krškega, morda bi ga... Novšak, tako, ja. Imeli to, morda bi on lahko potrdil informacije, ki sem jih jaz v tistem času imel, da je ministr za gospodarstvo Lahovnik seveda od njega želel dobiti neko kapitalsko podporo za T6. Spomino imam, ampak ne vem ravno točno, okoli 200 milijonov ali nekaj podobnega, ampak se v to ne spuščam. Tudi ne vem, kaj se je natančno s tem zgodilo, ampak to je samo v ilustracijo tega konteksta, ki mislim, da je pomemben. Da je politika ni opravila svojega dela, opustila neke presoje, spustila neke varovalne ščite. Če odmislimo neko, da je bilo to obdobje neke vsesplošne psihoze, ideje neskončne gospodarske rasti, krize nikoli ne bo, vse to, kar je privedlo, ne sem prinesel neka zloma, to objektivno je treba reči. Tega se slovenska vlada ni zmislila. To je v tistem času bil prevladujoči svetovni duh, ne? In zadah potem v nadaljevanju. To je pač v tem kontekstu pa vendarle je ta sočasnost teh dveh projektov, mislim, da zmanjšala imunsko sposobnost države, da zaščiti javni interes in zagotovi gospodarno ravnanje v zadevi TEŠ6. EIB je seveda 9. julija 2007 odobril kredit za 350 milijonov. Vlada je 11. 7. 2007 izdala no objection letter, torej ne nasprotuje, da ta kredit se vzame. Tukaj je potem bila izdelana še novelacija prvega investicijskega programa v septembru 2007. Soglasje nadzornega sveta TEŠ za podpis rezervacijske pogodbe za dobavo glavne tehnološke opreme za blok 6 je bilo dano 17. septembra 2007. Nadzorni svet so sestavljali Đorđe Žebeljan, državni uradnik, ki se ves čas pojavlja, preomenjeni Franc Rosec in preomenjeni Franc Sever. Medtem je Materšek bil pred časom že umaknen in je pač na njegovo mesto stopil Đorđe Žebeljan. Da ne vem za to sejo, vem pa, da je soglasje, ki ga je ta isti nadzorni svet v isti sestavi dal kasneje za podpis pogodbe za dobavo glavne tehnološke opreme, torej glavne pogodbe z Alstomom, je dal nadzorni svet na korespondenčni seji. To mislim, da zelo veliko pove o korporacijskem upravljanju in o celoti zadeve. Nadzorni svet HSE, vemo, kdo so v njemu bili, se seznani iz NIP1 septembra 2007 in ugotavlja pravilnost ekonomskih kazalcev. Ni presenečenje. V njemu so magister Alojz Stana, magister Andrej Aplenc, Franci Bogovič, Franci Ervin Janež, Janez Požar, Franci Križanič, Branko Sevčničar, Minan Božič, Boštjan Jančar zaposleni v tem zadnjem delu. In potem je 19. septembra 2007 podpisal rezervacijsko pogodbo dr. Uroš Rotnik z Alstomom. Slavno rezervacijsko pogodbo, o kateri ste veliko govorili, ki na podlagi katere je TEŠ plačal Alstomu približno 25 milijonov evrov, plus DDV, ki je bil
menda vrnen, 5 milijonov za, za to, da so dobili, mislim, so uporabili izraz včeraj prostor v vrsti. Zanimiva tema, k njej še, še pridem. Skratka, to se je odilo septembra 2007. Ministrstvo za finance da septembra 2007 soglasje dokončno za kredit pri EIB in 27. septembra 2007 je podpisan pogodbo, podpisana pogodba na podlagi tega soglasja za finance za kredit v vrednosti 350 milijonov brez državne garancije. In 18. oktobra 2007 je bila v skladu z rezervacijsko pogodbo plačanih tistih 25 milijonov evrov Alstomu. Seveda, Teš to v nekem trenutku je, mislim, da izpostavil, izpostavil eno od predstavnikov, ene od bank, zdaj sem ideje BRD, informacija prišla od mene, da je rekel, da jih skrbi Teš6, ker ima, ker je inženirsko podhranjen, v smislu kapacitete, kar se je pokazalo skozi to spoganje, nazadnje potrebna je bila delavnica z Alstomom, da jih je Alstom izobrazil, da so sploh bom rekel, lahko pogodbo pripravili. In druga je bila, in v tem kontekstu jo omenjam, da se gradi praktično brez lastnih verov. Te šest investitor je dal na 4 milijone evrov svojega denarja v ta projekt, ostalo je dobival z dokapitalizacijo HSE-ja, ki istočasno pravzaprav ni bil zelo dopuščen, da bi se kaj dosti mešal, ampak to ni problem Teša, problem je matere, če je to dopustila. In problem je skupščine matere, ki je to gledala. Ali pa, ki je gledala stran, boljše rečeno. Ne? Ali zaradi drugega stebra, ali zaradi česa drugega, to je špekulacija, v katero se ne spuščam, ugotavljam samo dejstvo. Zanimivo je, da je bil potem 17. marca en pomemben dokument sprejet aneks k rezervacijski pogodbi. 17. marca 2008. Ki je nanesel, ki je posegel zelo pomembno v eskalacijska določila in izločil montažo. Skupaj je to naneselo več kot 300 milijonov. Dodatna obveznost, pravzaprav, dodaten dobiček za Alstom, če naj tako rečem. 300 milijonov. Mimo grede, ne vem, je kakšen nadzorni svet o tem odločil, ne, to je vsekakor zanimivo, tudi če ni, ali je bil tem informiran, ali, mislim, 300 milijonov. To je bilo marca 2008, pomemben člen. In 5. junija 2008 je bil pri ministru za gospodarstvo Vizjako sestanek na temo izdaje potrebnih sklepov strani nadzornega sveta HSE za podpis pogodbe za nabavo glavne tehnološke opreme. In potem je 12. junija, nekaj dni kasneje, nadzorni svet HSE, ki izdaji pisma o nameri za starševsko garancijo, ne, ki je en zanimiv moment, izdal soglasje, po pogojno soglasje. Veste, poznate to, mislim, da je gospod Pozeb potem govoril, kaj vse je bilo zagotovilo v smislu dobrega gospodarja in tako naprej, kaj je potrebno pravzaprav strani investitorja, torej Teša, zagotoviti, da bi to starševska garancija lahko si HSE naložil. 17. junija je bil Teš dokapitaliziran še za slabih 16 milijonov in 26. junija 2008 je nadzorni svet v preomenjeni sestavi, torej Roset, Sever, Đorđe Žebeljan, na korespondenčni seji dal soglasje nadzornega sveta Teša za to, da Uroš Rotnik podpiše pogodbo z Alstom. Na korespondenčni seji. Vse se je pa to zelo hitro odvil, ne, od 5. junija, ne, to je tudi nekaj, kar je Rotnik pogosto očital, neko zavlačevanje, zato se je podražilo, kriv je Vizjak in tako naprej, in omenja, potem je bil do sestanka pri njemu, ki sem ga ravno kar omenil, in potem se hitro dvije 5. 6. sestank, 12. 6. Pogojna starševska garancija, 17. 6. Dokapitalizacija, soglasje 26. v tem juniju 2008 se je ogromno dogajalo za podpis pogodbe,
Pogodba je 27.6. dan potem v Parizu podpisana. Septembra 2007 ima v NIP-u, je projekt vrednoten na 1,7 milijarde. Potem je neko zelo pomembno obdobje, ne, med junijem 2008 podpisom pogodbe in avgustom 2009. Ko se je pravzaprav definiralo, je bilo ogromno nekih usklajevanj, definiralo veliko stvari glede tehnike, tehnologije, prava, komerciale, kar je bilo prepuščeno, to je bilo že čas, torej to v tem obdobju je prišlo do menjave vlade, volitve, politika se je ukvarjala z drugimi rečmi, recimo temu tako, nadzorni sveti so pač očitno junijsko sporočilo, ki je pomenilo zeleno luč, mislim, da velja pri tem pomisliti tudi na to, da je bilo to volilno leto, da je bilo to tih pred volitvami, ko so bili vloženi veliko napori v to, da bi se, da bi tista vlada dobila še en mandat. Če slavna Virantova plašna reforma se je zgodila na silo, brez enih eksperimentov in seveda povzročila več škode kot koristi politike, ki jo je sforsirala, ampak veliko aktivnosti je bilo takrat namenjenih, te to pač vlade žali Bog počnejo, zato da bi se zadovoljilo pričakovanja raznih okolij in to okolje v Velenju, v tem šoštanskem bazenu, je bilo močno vplivno in je, jaz mislim, da tudi zato, ker je šlo vendarle za to predvolilno obdobje, lažje doseglo, da se je vendarle vse sprostilo in da ni bilo nobene posebnega angažmaja za znat strani matere in nadzornih svetov. Tukaj je vmes nastopila vlada, zato Boruta Pahorja novembra, tako da če je bila vrednost po NIP-u v septembra 2007 dobro 1,70 milijarde, je bila v marcu 2009 1,425 milijarde, ker se točno tisto, kar sem prej omenil, prišteje izločitev montaže in spremenjena eskalacija iz amandmaja k rezervacijski pogodbi. 350 milijonov približno, dobrih 300. Toliko o tem prvem sklopu. To je obdobje, v katerem prvo obdobje za nekatere včerajšnjega vašega gosta, ključno obdobje, ne, ali pa tudi ministra Lahovnika, ne, itak je bilo, ne, oni so naredili, podpisano je bilo takrat. Veliko je bilo, jaz sem vam to malo ekstenzivno naštel zaradi vtisa, da ni bila to enkratna neka zadeva, eno soglasje nekje, ampak je bil ena serija odločitev, kjer je bila vključena skupščina, vlada kot skupščina, ministrstvo za finance, ministrstvo za gospodarstvo, celo sestanki so bili pri ministrstvu za gospodarstvo, kaj naj naredi nadzorni svet HSE, ki ga sicer on ni več vodil, ampak ga je vodil drugač. Seveda HSE-ja, uprave, nadzornega sveta, mislim, da je v mestnem času iz 8 na 9 je postal član nadzornega sveta Teša tudi dr. Jože Zagožen na mesto gospoda Severja. Torej prišla je situacija, da je bil predsednik uprave matere tudi član nadzornega sveta hčerinske družbe Teša. To je en tak detalj, zanimiv. Zdaj, veliko stvari je tista vlada naredila, pomembnih stvari, brez katerih se projekt ne mogel odvijati tako naprej in je gotovo za to odgovorna. Jaz sem poskušal nekatere kontekste, politične kontekste pokazati, kje je ta, kaj vse je bilo to, torej drugi steber, predvolilna situacija, kaj vse je tukaj, pa še kaj verjetno drugega, ampak to govorim bolj z vidika zunanjega opazovalca, nekoga, ki približno žali Bog ve, kako politika funkcionira. Seveda, ali je bila s tem zapečatena usoda Teša 6? Ne?
očitno moje mnenje, da ne. Kakor bi kdo mislil, da bi na vsak način, tako kot kakšne druge priče tukaj rad, imel željo zvaliti vse na tisto vlado in njihove opustitve in neravnanja. Ne, bilo je ogroženih tistih 25 milijonov rezervacije, vendar kako? No, stvar diskusije, ne? Stvar diskusije, to je bilo plačano, o tem bom še v nadaljevanju nekaj stvari povedal, ampak v osnovi je imela pogodba, glavna pogodba, ne vem, ali komisija, vi imate pogodbo, ste jo dobili, lepo, vlada je ni uspela nikoli dobiti, v kateri sem jo sodeloval. Predsednik vlade tudi ne in tudi minister za gospodarstvo, mislim, da je enkrat izjavil, da ko sem ga to vprašal, da niti slučajno ni mislil on, se meša tudi to. Zdaj, pravim, da je te šest Patria Pahorjeve vlade. Ne? Iz tega sledi seveda, da menim, da je to drugo obdobje do konca naredilo stvar, pripeljalo v vode, ko je bilo brez velikih stroškov, sam sem v tistem obdobju zagovarjal, da kljub tem velikim stroškom je še zmeraj bolj racionalno zadevo ustaviti, kot pa zaključiti, ampak vendarle ta ideja ali pa ta light motiv celega projekta postavljati odločevalce pred izvršena dejstva v časovno stisko z doseganjem tako imenovane pomikanjem teh točk brez povratka, ne? To je, bom rekel, se v obdobju vlade Boruta Pahorja realiziralo do konca. Ne? Večje ambicije ni in ko je bilo to doseženo, je tudi minister lahko nek odstopil. Izključno za to. Zdaj, če grem ta drug sklop, kaj se je pravzaprav dogajalo v tem obdobju, v katerem pa lahko veliko več povem, tudi zato, ker sem v njem iz prve roke sodeloval. Da samo za neko predstavo, kaj se je v tistem času dogajalo. Torej, v marcu 2009, pri čemer vlada, včeraj je v tem takratnem predsednik vlade povedal, da ni na radarju, na slavnem radarju ni imela Teša 6, domnevno tudi ni bilo nobenih posebnih javnih pomislekov, kar ne drži. Bili so članki, bili so zapisi, tudi dovolj ostri v letu 2009, ampak seveda so bili spregledani. Bilo je zaupanje njegovo do ministra Vrhovnika, za katerega je vedel, kot je zanimivo včeraj poudaril, da prihaja iz okolja, ki je zelo občutljivo za to investicijo. In da bi bil zelo vesel, ko ga je pripričal za ministra. Jaz lahko potrdim, da dejansko Matej Lahovnik ni želel iti v vlado po tistih volitvah. In jaz ga od predsednik stranke takrat nisem uspel prepričati v to, da bi šel. In na koncu ga je uspel prepričati Borut Pahor v resnici. Zdaj, na podlagi česa ga je prepričal, s čim ga je prepričal, tega ne vem. Jaz sem bil takrat zadovoljen, da je pač to funkcijo prevzel. Računajoč, da in zavedajoč se, da ni član, mislim, da ste ga vprašali, ali je član Šaleškega lobija, mislim, da ni bil, ne takrat, ne kasneje. Ne? Je pa seveda bil v specifični zahtevni situaciji, če bi on meni omenil, da je zaradi Teša 6 zanga, bom rekel, izjemno težko v slogu tistega, kar ste na začetku povedali, ne povedati, lahko ne poveste stvari, ki bi spravljal v težave vas in vaše družinske člane in tako naprej, ko govorimo o realnosti tega. Mene ste tukaj verjeten magistra Tota, ki vam lahko pove, ker izhaja iz tistega okolja, kako je 5 dni čakal pred vrati na primo predajo in kako ga je lokalno okolje sprejemalo kot, rekel, gobavca najslabše vrste. Če bi to omenil, bi jaz zanesljivo ga ne prepričeval, da gre v to, ali pa tudi razmišljal v drugem resorju, ampak kako tega ni omenil, ali ste se z mandatarjem pogovarjali o tem dogovoru, ali je bil to, da je mandatar mu zagotovil,
da bo stal ob strani projektu TEŠ6, razlog, da se je odločil, da prevzame ministrsko mesto, tega ne vem. Seveda ob vsem, kar se je dogajalo in ko človek razmišlja nazaj, bi to težko izključil. In so predvsem v luči tega, kaj se je dogajalo in še bolj, kaj se ni dogajalo, pa bi se moralo. Strani odgovornega predsednika vlade, strani odgovornega predsednika skupščine, HSE-ja in strani odgovornega ministra za resornega ministra. Marca 2009 torej smo preleteli na 1,4 milijarde, novelacija ni pa, noter je še tisto, kar sem omenil, 350 milijonov ekstra zaradi totalne katastrofe, ki se je zgodila na točki eskalacije in izločitve in nove definicije te montaže, vrednosti montaže ekstra. Potem je bil 14. maja 2009 podpis mandatnega pisma o pripravljenosti EBRD, da v primeru uspešnega izvedenega skrbnega pregleda financira investicije v blok 6. Mislim, da je znotraj tega bila izpostavljena ta, da je eden od teh recenzentov EBRD je omenil, ne vem natančno komu, da je problem ta inženirska nekapaciteta. Ne. Tam se je tudi pokazalo, ko je ta za EBRD je delal po IRI in ga je te še enkrat vzel sabo, ne na pogajanje z Arsom in se uspeli za 10% nekaj znižati, mislim, da v zvezi z montažo. Ker so oni pač preprosto znali, v TEŠ-u ni bilo človeka, ki bi imel kapaciteto menežerati tak projekt v smislu pravnih in strokovnih vidikov. To je danes očitno. Ampak spet, ni nazadnje problem prvovrsten za lastnika, če gre za v pilotsko kabino na Airbus nekdo, ki je doslej vozil samo kolo, problem je, da mu je nekdo to dovolil. Da je nekdo to gledal, toleriral in, bom rekel, državljane, plačnike električne energije pustil prevezane na sedežu v tem avionu. Potem seveda so se začele vsi ti krasni posli, zelo lukrativni. Jaz mislim, da je mogoče reči, da bi nek skrben pregled, dvomim, da nek skrben pregled vseh poslov, ki jih je pravzaprav TEŠ sklenil, ne bi pokazal pri praktično vsakem poslu specifičnih odvodov. Žreblevalna naprava, konflikt interesov, CEE, pripravljati dokumentacije, solastniki, dobitniki tega posla, solastniki CEE in tako naprej. Uskladitev pogodbene cene avgusta 2009 za dobavo glavne tehnološke na 695 milijonov, kar je bilo ena reko kvazi znižanje, ki seveda je rezultiralo na koncu v povečanju. 15.9.2009, pomemben datum, nadzorni svet TEŠ je, vmes je seveda bil imenovan nov nadzorni svet HSE-ja. Toliko se je ukvarjala vlada v letu 2009 z TEŠ-em posredno, da je imenovala nov nadzorni svet, mislim, da po izteku mandata, da ni šlo za nobeno predčasno menjavo, mislim, da so izjave ministra Lahovnika in sprenevedanje o tem, da je bila neka predvolilna zaveza, da se nikogar ne bo menjalo in ne vem kaj, mislim, večjega izogibanja odgovornosti ni. Če imaš pred seboj, ni potrebno, da na prvi seji vse zamenjaš. Vedel se je naprimer za sporne posle, ki jih je z propadlim Enronom izvajal takratni direktor Elesa Vitoslav Terk in je bil na eni prvih sej vlade zamenjen nadzorni svet in potem tudi sam direktor predčasno. Vedelo se je, da je TEŠ6, v javnosti je bilo tega ogromno zgodba, ki ima potencialno še bistveno večne dubiozne vsebine, da je pravzaprav izjava predsednika HSE, da pogodbe, ki je parafiral, če se ne motim, ni niti prebral in tako naprej in da rečeš, naj se jim izteče mandat, Ne bom jaz politično mešal se, pa to je gospodarska družba, pa vlada se nima pravice mešati v gospodarstvo. Lahko pa določi plače vsem direktorjem tam, ne? Slavni. Tako imam Lahovnik je zakon, Lahovnikov zakon in podobne stvari. Ne sme pa pridobiti pogodbe, za katero v nadaljevanju sledi državna garancija. Ne, to je
To pač je v najčistejši obliki izogibanje odgovornosti, opustitev dolžnega ravnanja in nevestno delo. Jaz sem na vladi to, na kraji boste našli, direktno rekel. Seveda je bil pomemben, julija je bil nadzorni svet postavljen, bil je zanimiv detalj, trije predlogi za ta nadzorni svet so prišli na vlado za dokumente. Sekunda. Tako. Kandidati za nadzorni svet je pa skladila. Namreč spremenjen, mislim, da je bil akt o ustanovitvi HSE v tistem obdobju. Je zmanjšano število članov nadzornega sveta HSE. In na podlagi javnega postopka, takrat je bil tudi KAS upeljan, ki je izvajal presoje, kadrovsko-akreditacijski svet, ki je izvajal presoje prijavljenih kandidatov z vidika izpolnjevanja nekih osnovnih kriterijev in na podlagi nekega nabora, vsaj v nadaljevanju je bil nabor širši, kasneje je KAS si poskušal privzeti, da je za tri mesta predlagal samo tri, torej da je on izbral in poskušal odvzeti odgovornost ministrom, ki jim gre po vsakem primeru in vladi, če imenuje. Ne? In tako tega je bil kar nekaj sporov na vladi, ampak takrat je še dal več predlogov in minister Lahovnik je, kar je rekel, bila njegova pristojnost, predlagal štiri, Mojca Kert Kos z Petrola, dr. Franca Žlahtiča, uradnika na ministrstvu, ki je tudi sodeloval v začetnih študijah, s katerimi se je utemeljilo, in sploh, projekta T6, dr. Franca Žerdina, bivšega direktorja premogovnika Velenje in gospoda Nika Martineca iz neke energetske zbornice ali nekaj podobnega. No, Nika Martineca je potem zelo hitro zamenjal z doktorjem Eugenom Dervaričem, drugim bivšim direktorjem premogovnika Velenja. Tako da na vlado smo na koncu dobili predlog za štiri člane nadzornega sveta holdinga slovenskih elektraren, od katere bi bila dva bivša direktorja premogovnika Velenje. Pričemer HSE ni TEŠ. HSE ima kompletno dravsko elektrarno verigo, pa še soško. Zdaj, jaz sem na vladi, to je bil en prvih konfliktov takih močnih, sem proti temu protestiral, zahteval, da se ta absurd, da bo tudi mati v celoti obladoval pravzaprav struktura ljudi iz premogovnika Velenje. In očitno, ker najprej gospoda Dervariča ni predlagal, kasneje pa po mojem mnenju je za nekim dogovorom z gospod Katarino Kresal, gospod Dervarič je pač bil njihov kader, ga je bil pripravljen samo odpovedati in je dal iz nabora teh ljudi, kvalificiranih sindikata, današnjega rektorja Mariborske univerze, doktorja Igorja Tičarja, ki je strokovnjak za energetiko in naj bi imel določeno, bom rekel, naj bi bil bolj iz področja hidroenergetike kvalificiran. Seveda, Katarina je to razumela kot tako reko, izločanje LDS-a, ni šlo za to. No, jaz sem ustrajal, da pač bi preprosto nehigijensko do konca, da bi dva bivša direktorja, da bi polovico predstavniških mest zasedala dva bivša direktorja premogovnika Velenje. Kakorkoli, potem je bil tak nadzorni svet imenovan. Neoptimalen, pa ga je torej Mojca Kert Kos, Franc Žlahtič, Franc Žerdin in Igor Tičar. Sredi julija 2009.
Jože Zagožen je bil s 1. septembrom 2005, je postal, sem prej omenil, predsednik uprave HSE in mu je 1. julija 2009 potekel mandat. Ne? Tako kot zaslužna figura je, ni bil predhodno razrešen iz domnevno političnih in principijelnih razlogov in je potem bil izbran, je v mestno obdobje, mislim, da prevzel gospod Pozeb. V tem umestnem času je bil izveden postopek, nadzorni svet je izbral, nadzorni svet, ne vlada, ne, normalno, je izbral gospoda Boruta Meha. Seveda je bodlo v oči, da tudi on prihaja iz Velenja. Res pa je, da ni bil človek iz energetike in res pa je, da, in da je bil, rekel, človek z neko menedžersko kilometrino v različnih projektih, različnih, ne z energetiko, tudi na Petrolu je bil, ampak ne s to elektroenergetiko povezano zgodbo. In se je zdelo na prvi pogled taka zanimiva rešitev. Ampak v letu 2009, mimo grede, nikoli ni bil na vladi. Mislim, da je bila včeraj neka debata na to temo. Ne? V letu 2009 vlada je svoje debate, tudi ob tem imenovanju, ker on ni bil imenovan na vladi, ne? Včeraj je bilo neki debati, kot bi lahko bila to situacija, takrat septembra, ne? To je imenoval nadzorni svet in kolikor jaz vem, jaz se ga spomnim prvič, skupaj s predsednikom nadzornega sveta dr. Žerdina, je bil prisoten na nekaj sejah vlade v letu 2010, ki so bile na eno tako, na moje začudanje in protest, zelo brez potrebe in zelo nenavadno, zmeraj znova kvalificirane kot seje skupščine, ne kot vlade. Tako da neke prave politične debate pravzaprav sploh ni bilo mogoče imeti, ne sem proti temu več protestiral. Nastopi torej novo vodstvo tega 15. septembra, ne, nadzorni svet nov se seznanje z rezultati pogajanj v zvezi z GTO opremo, izdelana je novelacija v oktobru 2009, s katero se radi pohvalijo, novelacija 3, ne, kjer je domnevno prišlo izniženje iz 1,4 na 1,1 milijardo približno, ne, kar se je izkazalo, da je predvsej Potemkinova zgodba, na silo so zmetali v nekatere postavke, ki so se potem nujno vrnile, ker brez njih ne gre. Izhajajoč iz pogodbe, iz obveznosti, je bila to ena uprizoritev za, ali pa alibi za neukrepanje, alibi za madelfru, za rinjanje naprej. Ne? Sej smo uspeli, to boste slišali in ste slišali tukaj, za 200 milijonov smo znašali, več pa nismo mogli. V senci tega se pa nekaj drugega dogaja. Ne? Kar veste, o čem ste govorili. Oktobra je bila podpisana dolgoročna pogodba med HSE, TEŠ in PV pregovnih kolenjev na kupu premoga, za kupu moči in na kupu električne energije za leto 2015 do 2027. Z slavnimi cenami in so drugo farso. Nikoli jasno, ali so tekoče cene ali fiksne, nenavadno je, ne, argumentacija, ja, argumentacija je bila, ne, zdaj imamo leta 2015 je bila cena 2,7, ne, evra. 2016 naj bi bila 2,25 in potem do leta 2,48 ali 47, 2,25. Ampak argument je bil, kako boste 2,7 do 2 prišli na 2,25, napredek tehnologije, raziskave in razvoj, uno tretje, zmanjšanje front, nov jašek in tako naprej. To se vse spreminja, vse se optimira. Ampak zakaj se optimira se tisto leto, potem pa 30 let se ne optimira, se bi mogli padati na manj. Ne? Pa še seveda, občemer, ja, ampak sej, ti si bil samo en vidik. Ne? Tizga jaška, ki seveda ne bi bistveno spremenil, še posebej, ker je bilo jasno, da bo v drugi polovici življenjske dobe TEŠ na tej lokaciji kurjeno bistveno manj premoga. In bistveno manj premoga pomeni bistveno višjo ceno izkopa in kup stvari, pustimo, mislim, neka nezaslišana fikcija. Ljudi z doktorati, ne, posebna tema bi bila, žal takrat se temu nisem mogel posvečati, čeprav sem bil resorni minister,
sem preprečil, da kakšna stvar, kakšen hokus pokus, ki naj bi zdaj postal univerza, ni postal univerza, ampak te doktorate bi bili vredni posebne preiskave. Mnogi od njih, ne vsi, se upravičujem, ne, jaz verjamem, ampak potem je, seveda, 19. oktober 2009 nadzorni svet izda brezpogojno starševsko garancijo, ne da bi pridobil karkoli od tistega, kar je nadzorni svet leto dni prej, leto in pol prej zahteval, postavil kot pogoj. Enajstega novembra je bilo izdano okoljevarstveno soglasje za blok 6. 25. novembra je bila podpisana pogodba o aktivnem nadzoru, to je bila ena od teh velikih parol. Ne brez soli v resnici, ampak, ko ne rečem, če je sepsa razjedla nogo, ne gre strič nohtov. Ne? Tako približen je žal bila dimenzionirana ta vloga tega organa. Ob vseh naporih in zavedanju moram priznati Boruta Meha, da ima opravka z o tem bom pol kaj več rekel, z medvedi, ki so zaščiteni nad vsemi. Pa medvedi z malo, pardon. Ampak vendarle, je to igro sprejel in nosil svojo odgovornost. 25.11.2009, torej je bilo to. In 25.11. je bila tudi podpisana starševska garancija. 30.11. je HSE dokapitaliziral TEŠ s 85 milijoni evrov. In 2.12. je Alstomu bil plačan prvi obrok. In 3.12. je datum, je tako dani start date iz pogodbe, začetek veljavnosti pogodbe z Alstom za dobavo glavne tehnološke opreme. V tistem decembru je bila tudi Kopenhagenska podnebna konferenca, k naj še pridemo, včeraj je omenil predsednik, ampak v tistem decembru se je zgodilo vse. V tisti jeseni 2009, nov nadzorni svet, nova uprava HSE-ja, je, mimo grede, ves ta čas je praktično nadzorni svet Teša ostal, Đorđe Žebeljan, magister Janez Kržan in Franc Rosec, vse to obdobje, je bilo storjeno marsikaj. Zdaj, naprej bi lahko še marsikaj, kaj se je dogajalo, vlada, no objection letter, krediti, EIB in tako naprej, morda niti ne. Bilo je veliko aktivnosti, ki so vse, jih damo lahko pod eno znamenje. Postavljanje vlade vlade in drugih odločevalcev pred izvršena dejstva, pritiski državnega zbora, predvsem odbora za gospodarstvo, da je treba projekt nehati izražati pomisleke, ker to povečuje stroške in vendarle v investicijo speljati, ker jih manjka v kriznem obdobju, da potem noben sklep vlade, ki je bil 20 sprejet in ki je nalagal neke zmuko izposlovan sklep, da mora HSE določena gradiva dobaviti v nekem roku. Niti en datum se ni spoštoval. Niti en datum. Vse je bilo zamudo, vse je bilo potem, ki je bil vmes že nekaj drugega, ali je BRD, ali je B, ali tako naprej. Vse je bilo na ta način. To res predlagam, da si vzamete čas, jaz mislim, da bi bilo prav, da bi te magnetogrami v tem delu, magar brez imen, postali javni, ne, zdaj slišim, da se magnetogram v vladi več ne dela, takrat so se še, ne, ker je to, ker to bi povedal zelo veliko, no, zelo veliko o tem, kako o odgovornosti, o politični odgovornosti za tako polomijado. Zdaj, tukaj smo pa na točki, ker bi želel eno stvar povedati. Tako. Omenili ste, da imate pogodbo z Alstomom. Komisija, da je pridobila.
seveda super zaščiteno, super tajno še zmeraj in tako naprej. Ja, jaz te kamere, ja ne bom kazal na kamero, jaz sem jo prvič videl v tem tednu. In to ne, samo nekaj strani sem dobil anonimno od nekoga, ki jo očitno ima. Nikoli je nismo videli na vladi. Jaz se dvomim, da jo je videl predsednik vlade in da je tudi željo potem imel. Mislim, da je zelo verjetno se temu izognil gospodarski minister Lahovnik. Mislim, da jo je v nekem trenutku pred, v tisti jeseni, da jo je informacijam, da je Borut Med zahteval in da je bilo omogočeno, da je v posebno varno sobo v termorekarno Šoštan lahko šla je na pravnica jo pogledati. Ali je videl nadzorni svet, ko je izdal starševsko garancijo? Ne vem, to je, mislim, da zelo pomembno vprašanje. Verjamem, da je dr. Žerdin vedel, kaj je notar, ampak kaj je videl nadzorni svet. To je zelo pomembno. Ne? Namreč ta pogodba, jaz sem jo v teh dneh, pač teh nekaj strani pogledal, ima kopico nekih paraf, seveda na njej, iz, govori o tem, da je zadnji, da definira nekaj, če mu reče latest NTP, kar pomeni notice to proceed, torej obvestilo o nadaljevanju, o štartu. Ne, tako nek datum, dokdaj mora biti neki pogoji izpolnjeni, da bo Alstom začel švasati isto svojo tehnološko rešitev kotu in vse ostalo na Kitajski in kjerkoli so to počeli. Do takrat tega ni počel. Do tega datuma, ta datum je tukaj določen 31. december 2009. Ne? Zakaj je bilo torej v jeseni 2009 potrebno vse narediti? Ne? In o ničemer obvestiti vlade. O nobeni od stvari, o kateri sem prej govoril, vlada ni bila ne konzultirana, ne vprašana, ne informirana. Da je bil 85 milijonov plačano, smo zvedeli marca, na seji vlade. Marca. Ne? V tem smislu je te šest Patria Pahorjeve vlade. Zato nosi odgovornost predsednik vlade, minister Lahovnik in Borut Meh. In nadzorni svet HSE. In Teša, ampak podrejeno. Če to ne bo sankcionirano, potem je brez veze, da se karkoli v Sloveniji še reče v javnem interesu, transparentnosti in temu, da se državo ne pusti ugrabljati vsakokratnim oportunistom in tatovom. Skratka, ta pogodba ima zelo zanimivo. Noter v njo se da piše, da se v skladu z aneksom k rezervacijski pogodbi, da lep izraz, erection works, ne, skakaj, da se postavitev elektrarne montaža torej ne šteje, da ni zajeta, da bodo kasneje sporočili to vrednost, v Tešu do, so skrivali to sporočilo do leta 2012, koliko je Arstom naračunal, da bo teh 172 milijonov in tako naprej. Ne? To je prej so skozi drugimi številkami operirali. In da bo se upoštevali tudi spremembe torej iz aneksa, eskalacijskih določil iz aneksa v k rezervacijski pogodbi. Skupaj je to dvoje naneslo 172 milijonov montaža, s tem seveda pustimo, da je ste vse skupaj postavilo takoj bistveno dražje od Siemensove ponudbe. Ne? Eskalacija pa taka, kot je bila v osnovi tam definira, pred tem amandmajem k rezervacijski pogodbi, bi na primer v letu 2012 prinesla neko normalno eskalacijski dvig v višini 36 milijonov. Ker pa je Rotnik sprejel amandmirano eskalacijo k rezervacijski pogodbi, je ta eskalacija šla on stran vseh, bom rekel, dimenzij. Tukaj je bila kasneje v času ministrice Radičeve, ko je vlada po dveh letih z muko dobila določene dokumente,
Seveda v času, kot je rekel enkrat na vladi dr. Lahovnik, padalec je skočil iz letala že, ne, misleč prejšnjo vlado, ne more se nazaj ukrcati. Ne. Kar seveda ni res. Ni res. Ni res. Zavajanje in čista laž je, da projekta ni bilo mogoče ustaviti, da bi ustavitev pomenila od 600 do milijarde 400 ali kaj, kar je včeraj govoril predsednik republike tukaj, takratni predsednik vlade, bil zaveden ali zavestno ali ne. To je to, kar dela te šest za Patrijo Pahorjeve vlade. Skratka, ta eskalacija na mesto, da bi takrat znašala, če ne bi nič se dotikali, bi bila znašala 36, je nanesla 132 milijonov. Skupaj več kot 300 milijonov je cela zadeva, bom rekel, v teh ledoločilih zapakirana, konstituirana. Mimo grede, piše na zadnji strani, tle pred podpisi, da je prekinitev pogodbe pred tistim datumom notice to proceed, torej pred 11. decembrom 2009, z iz kakršnega koli razloga, Alstomu pripade, ni nobeni drugi konsekvenc, razen da Alstomu pripade tista iz rezervacije. Vendar, upozarjam, jaz nisem naletel vseh teh letih na nobeno dikcijo, kjer bi pa pisalo, da se ta rezervacija ne šteje v celoto, v strošek. Nikjer to ne piše. Piše eksplicitno, da če bo prekinjena pred NTP-jem, Alstom dobi 25 milijonov, kar bi rekel, da je fair, recimo. Ampak nikjer pa ne piše, da je to v vsakem primeru njihovo, tudi če bo projekt izveden in da se ta denar ne bo štel v to. Tega ne piše, meni trdijo ljudje, s katerimi sem se pogovarjal, in ki so več dokumentov videli kot jaz, da to ne piše in da je to pravno še dan danes nejasno. In je vprašanje, če je to tako res, zakaj HSE ne razjasni, ne, zakaj je to darilo pravzaprav bilo in je še zmeraj potrebno. Če je. To mislim, da je nekaj, kar bi treba ugotoviti. Ni ne, je pomemben podatek, ampak čisto tako. Ampak bistveno pa zdaj v nadaljnih straneh, ta pogodba ima 73 strani, jaz imam samo 3, na strani 36 je eno poglavje, ki se mu reče start date, začetni datum. In točka 36.3 go določa o tem, da bo startni datum določen pod naslednjimi pogoji. 36.3a, predpogoj za start datum je, da bo Alstom dobil avans teh 85 milijonov evrov in starševska garancija. Oba pogoja. In potem še neke druge kriterije, ki niso tako zelo pomembni, dostop do lokacije z vidika fizike in tako naprej. In bistveno upozarjam na točko, jaz, ko sem bil ta teden videl, sem bil res šokiran in mislim zgrožen in ogorčen, točko D. Kdo je videl to določko D? Ne? Borut Meh jo je videl. Matej Lahovnik je bil s tem seznanjen. Vem za človeka, ki ga je Lahovnik poklical takrat, kasneje mi je povedal in ga vprašal, kaj narita plača teh 85 milijonov ali ne. Torej je vedel, da je to ena dilema takrat in ta človek mu je rekel ne, tudi če 25 milijonov gre, ampak okolje je naredil svoje. Piše, če pogoji iz točke 36.3a in b, ampak a je pomemben, torej starševska garancija in plačilo tega, ne bodo do tega NTP datuma, torej do 31. decembra 2009 realizirani, ima vsaka od strani pogodbenic pravico prekiniti to pogodbo, kadarkoli v 14 dnevih z obvestilom drugi strani, po takšni prekinitvi bo Alstom dobil nazaj strani Teša bančne garancije, ki jih je dal za posel in zadržal 25 milijonov iz rezervacije. Kar pomeni, da je bila do 31. decembra 2009 ta pogodba v bistvu neoperativna, neveljavna v smislu
konsekvenc, ki bi vodile v 600 milijonov, milijardo, milijardo, 400 in tako naprej. To je vprašanje, zakaj neka vlada, neka skupščina HSE-ja v letu 2009 ni zmogla razprave o Tešu 6. Če bi imel kdorkoli na vladi, saj jaz zagotovo pogled v to pogodbo, ta določila, bi zanesljivo v tem tekla zelo resna debata in bi se resnijo, zanesljivo tehtali, ali se gre naprej, ali se plača tistih 85 milijonov, ali se vrže tistega padalca iz aviona, ne? Ali ne. To se ni zgodil. Ta denar je bil plačan, pogoji so bili izpolnjeni, pogodba je stopila v veljavo z 3. decembrom 2009. Skratka, to, mislim, da to določilo, da je ta pogodba imela, to seveda povedal, zakaj so jo tako skrivali. Ne, zakaj je bila ta fama zaupno, poslovno, gospodarstvo, politika, stroka, vsti slari fari, ki ste ga tukaj poslušali, ne? Zakaj je bilo to uporabljeno kot čista zloraba in izogibanje odgovornosti? Pričemer, ne sem to. V trenutku, ko je Teš HSE plačal to tranšo, 85,4 milijona evrov, mislim, da je bilo, je manjkal dovoljenje sistemskega operaterja Elesa, ki je izdal dovoljenje za priključitev šele septembra 2010. Je manjkalo okoljsko dovoljenje, je bilo dano šele marca 2011. Celovito gradno je bilo izdano šele marca 2011. V zanimivi epizodi na seji vlade, v kateri je ministrica Radičeva tukaj govorila, ne, zakaj ni povedala imen. Ne, v nekem trenutku se je ona, ki je bila sredi postopka v teh reviziji, presoji, mukoma pridobivanja študij, ki naj bi odgrnile to tančico blefa in skrivnosti, je na vladi se začudila, da je bralo časopisu, da je minister Roko Žarnič izdal gradbeno dovoljenje. In on je rekel, Francija je tako hotel. In Francija je skočil v zrak in je znoro, kaj govoriš in tako naprej. Skratka, izrečeno je bilo nekaj, kar Roko Žarnič kot politično, bom rekel, dekontekstualiziran, ne bi smel na tisti seji. Tako da, nekateri se niso izločili v vseh stvarih. Ni bila zaključena pa seveda finančna konstrukcija. Borut Meh, domnevno gospodarstvenik z referencami, je naredil ob uvedenju, kakšen člen je v tej pogodbi, stvar je stvar, bom rekel, potrdil, posvojil, ne vem, kakšen izraz bi uporabil, ob tem, da je seveda zakon o poroštvu bil sprejet šele julija 2012, čim je bila zaprta finančna konstrukcija. Tako da, ne, v trenutku, ko je to prvo situacijo plačal, HSE je bil izpostavljen za 440 milijonov in ima še garancije imel nič. Ne, mislim, strahovita odgovornost. Moja teza je, da seveda tega Borut Meh ni naredil sam. Pustimo, da je imel, ali je imel, na kakšen način je imel mandat nadzornega sveta. O tem je bil seznanjen s to dilemo, je bil seznanjen minister Lahovnik in brez njegovega strinjanja Borut Meh tega ne bi naredil. Ali je minister Lahovnik o tem obvestil tudi predsednika vlade, je vprašanje za njih dva. Zanesljivo ni obvestil vlade, zanesljivo ni čutil potrebe, da bi sklical skupščino vlade, dal pobudo za to, da se odloči skupščina HSE-ja o tem, o tej perverziji, o izstopu iz tega vlaka, kot se je takrat rado govoril, ne? Norosti in korupcije. To je, ko ugotavljate politično odgovornost, je to to. Ne? Med drugim, v za svetovalca gospoda Boruta Meha, jaz sem kasneje šele to zvedel, je bil kmalu po imenovanju imenovan dr. Vladimir Malenković.
svetovalec Boruta Meha na HSE-ju. To je gospod, ki je bil šef kabineta ministra Lahovnika v času Ropove vlade iz Velenja. Kasneje nekaj časa tudi član nadzornega sveta HSE in seveda tudi član uprave z dr. Medvedom premogovnika Velenje. Še danes je tam. Sicer na hčerinskih podjetjih, tistih, ki se prodajajo. Velike investicije v turistične kapacitete in podobne stvari. Tako da težko je reči, da tam da minister ni bil obveščen. Njegov bom rekel, sopotnik politični, vladni je bil eden od treh svetovalcev, ki jih je Borut Meh imenoval. Mislim, da je enkrat javno izjavil, da je enega od treh sam zbral. Ne verjamem, da je bil to dr. Malenković. Je pa dr. Malenković kasneje na predlog Uroša Rotnika, se vračam na temo Slovenske zgodninske družbe, postal kandidat za člana nadzornega sveta pivovarne Laško. Postal tudi predsednik nadzornega sveta pivovarne Laška. In pivovarna Laška, glej, po čistem naključju, seveda je za svojega predstavnika v nadzornem svetu Mercatorja imenovala koga? Dr. Lahovnika. Tam je še danes. Tako da biti, voditi ta dubiozen projekt in biti predsednik upravnega odbora Slovenske odškodninske družbe je bilo pomembno. Ne? In odgovornost neke vlade je, da ob zavedanju, ne, da je ta projekt, kot so uporabljali ta izraz, ki je res strahovit, neoptimalno voden ta projekt, ohrani ga na takem mestu. Tudi če bi verjeli v projekt, bi rekli, za božjo voljo, delaj to. Ne? Ampak bilo je pomembno držati v šahu nek širši segment, lobističen in tako naprej, imeti vpliv na razno raznih koncih in to peljati. Ne? Tako da sod, sem sekunda, da dam eno stvar, povem še v zvezi s tem. Sem malo to primešal. Ja, ne. 27. junija 2011, malo skačem, je stranka Zares izstopila iz koalicije, kar je potem rezultiralo v predčasne volitve in tako naprej. V pismu, ki je bilo javno objavljeno, ki sem ga pisal, koalicijskega partnerja Borutu Pahorju, Katarini Kresal, Desus je že prej šel ven po tisti epizodi z kantami slavnimi, sem napisal, naj navedem nekaj primer slabega upravljanja z državo, na katere smo sproti in glasno opozarjali. Več kot dve leti se vlada ni zmogla in znala odžiti glede 8 kolesnikov. Načelo ničelne stopnje tolerance do korupcije bilo ves čas podrejeno kalkuliranju praktičnih in bližnjih posledic. Zaradi vpliva lobijev smo porabili več kot leto in pol, torej do Darje Radič, da so bili pridobljeni in v vsej škodljivosti razkriti elementarni potrebni podatki o projektu TEŠ6, s čimer je bil poleg neposredne škode zapravljen tudi velik del možnosti za bolj gospodarno in trajnostno vzdržno vlaganje v energetiko. Poleg tega se nosilce te zgrešene in katastrofalno vodene investicije pod protektoratom dela vlade zavestno ohranjajo konflikt interesov v nadzornem svetu DARS, kjer ignorirajo pozive računskega sodišča, bilo tega aktualno, in sod, kjer uveljavljajo netransparentne ambicije vodstva med tem uveljavljenega AUKN-ja, ki, kot veste, je bil veliki podpornik, promotor Teša 6, Uroša Rotnika, zahteve so bile, da se ga nazaj za direktorja postavi, Marko Golob je izjavil, tleskneš s prsti in dobiš investitorje vseh vrst, ki se bojo tepli za to, da bi v Teš 6 vstopili in tako naprej. Skratka, teater absurda z zelo drago stopenco. Eno od razlogov, da je stranka izstopila iz koalicije takrat ključnih, je bilo tudi to groteskno izigrabanje in izogibanje odgovornosti v zvezi s tem. Jaz sem že rekel, da smo torej na vladi marca prvič zvedeli za to. Jaz sem bil res šokiran,
ko je ta informacija prišla, da se je pogodba pravzaprav v tem smislu odvila. Sam sem namreč v začetku leta 2009 prosil par ljudi, ki sem jih poznal iz energetike odprej, če mi lahko neko mnenje, glede na zapisek, so se pojavili o tem, kaj mislijo o tem projektu, ki je kazal vse znake, rečemo, odsotnega ali pa prisotnega lajaža. Ne? Od izjav preomenjenega predsednika uprave HSE do nastopa Uroša Rotnika in tako naprej. In eden od teh je bil tudi Sašo Mrvar. Jaz mislim, da bi bilo smiselno z njim tudi opraviti razgovor, ki je v energetiki prisoten dolgo obdobje. On je takrat pripravil en pogled na investicijo, ki mi jo je posredoval in to je pač mene napotilo na to, da sem v nadaljevanju in tudi če nekatera druga mnenja sem bil, da sem ustrajal na tem, da mora vlada dobiti v pogled in prevzeti odgovornost v zvezi s to zadevo, ki je luknjičasta na vrsti segmentov tveganih, izrazitih tveganjih, ki je bila podvržena, je Darja Radič govorila tukaj pri vas. To analizo je potem on še v prvi polovici leta 2009, nedavno je sam o tem v enem intervjuju Finance govoril. Mislim, da ga je predsednik komisije ta intervju z njim omenil pred enem od zaslišanj pred meseci. In intervju z Sašom Mrvarjem v Financah iz letošnjega leta je omenil pač to najno interakcijo. Takrat on je to svoje videnje, to pomisleke v zvezi s tem, izrazil glede kapacitete, glede premoga, glede umeščenosti v energetski sistem, poslal tudi Urošu Rotniku, ki je bilo nič, bom rekel, skritega, doktor Medvedu, Janezu Kopaču in Mateju Lahovniku. Sveda rezultat je bil, da je bil precej šikaniran, da je bilo onemogočeno, da bi kakorkoli lahko se približal HSE-ju in morda tudi zato, da bi ga utišal, je kasneje smel dobiti službo namestnika direktorja Elesa. Tako da ni bilo res, da stroka ni imela pomislekov. Ne? Bila pa je v manjšini. Žalostno dejstvo je, tako kot sem omenil na začetku, Slovenija, majhna država velikih nakupov, politika zelo poceni, v velikem delu žal, mediji super, bom rekel, koruptivni v tem smislu, v velikih primerov edini, ki se je konsistentno ves čas ni pusto vpreč v šoštanski voz, je bil Primož Cirman. Edini. Ne glede na vse, ki se dan strkajo, kdaj so že ne vem kaj rekli in mi pomislite. In stroka energetska, ki je morda res objektivna v težavah, ker je odvisna od tega energetskega sistema in ko je dosežen en konsenz znotraj tega, da se bo neko investicijo peljal, je seveda vidijo tle vsi svoj interes in so seveda unisono, v velikem, skoraj unisono, od dr. Petra Novaka, Babudarja, ne vem kdo so vse tisti žlahtiči in tako naprej, ki so to zadevo strokovno utemeljevali. Vse je možno, bom rekel, v tem smislu utemeljiti, seveda še posebej v času, ko nikoli za nič ne odgovarjaš in se vse pozabi. Omenil sem prej Kopenhagensko konferenco. Dejansko jaz sem po tem uvodnem pomisleku in potem, ko sem vedel, da je pa recimo vsaj s pomisleki Mrvarja, ministrstva za gospodarstvo obveščeno, da neka komunikacija tam poteka, da se vendarle stvari pa, da ok, sprijazno se s tem bojo pustili, da nadzorni svet do konca, upravo, prav, da pa se vmes nič ne dogaja, kar je bom rekel, kar predstavlja novo odločitev, novo etapo, novo betoniranje neke situacije. Nov nadzorni svet, nov predsednik uprave HSE-ja. Ves ta čas je v pričakovanju, zdaj, ko se je ta sprememba zgodila, je bila sem na različnih priložnostih na kolegiju predsednika vlade, torej predsedniki koalicijskih strank,
odpira vprašanje Teša, kdaj bo vlada o tem razpravljala. In decembra se je predsednik vlade prvič na to pozitivno odzval. In to po povratku iz Kopenhagna. Sam je to včeraj omenil, sem videl, dejansko to lahko potrdim. On je po povratku iz podnebne konference med vladami v Kopenhagnu je dejansko ta okoljski vidik, fosilna goriva, toplogredni plini in tako naprej v tem kontekstu rekel, pa bi vendar bilo smiselno kaj reči. Ali je to rekel zato, ker je vedel, da je med tem že stvar 3. decembra bila, bom rekel, zapakirana, ne? In zabetonirana v sarkofag, ne? Ko je fukušimski reaktor. Ne? Ne vem, tega ne vem. Ne bi želel špekulirati, vsekakor pa moja mnenja, da bi na to moral jasno odgovoriti, da ali ne. On in minister, ki bi ga v tem moral obvestiti, ker on pa je to vedel. In tako je potem prišlo, to je bilo konc decembra, vendarle v začetku leta 2020 do sklepa seje vlade 21. januarja 2010, ne, 20. januarja je bil sklep, da pripravi vodstvo HSE, gospod Borut Meh, v 14 dnevih celovito informacijo o načrtovanju investicij v nadomestni blok termoelektrarne Šoštanj. Zdelo se je, končno bo vlada razpravljala o tem projektu. Vedeli nismo nič o tem, kaj se je v jeseni 2009 nepovratnega zgodilo. In da je objektivno ta vlada posvojila ta projekt kot svoj. Seveda naslednji dan je gospod Borut Meh pisal magistru Milanu Cvitku, generalnemu sekretarju vlade, nekaj kasneje, da so 25 dni prejeli ta sklep, ampak da želijo res celovito informacijo, da bo vključil tudi informacije strani investitorja, to je Teša in tako naprej, in da je 14-dnevni rok premal in da prosijo, da bi se to malenkost podaljšal ta rok. Ta rok je bil potem za nek čas podaljšan in informacija se je na vladi znašla šele marca. Pa ne 18. marca, kot je včeraj govoril predsednik vlade, ampak je bilo to, mislim, da 12. marca. 11.3. Tukaj imam pač ta magnetogram. In to je bila kar skupščina holdinga. Z enim paketom sklepov in tako naprej. Tam je bil Borut Meh, tam je bil dr. Žerdin. In jaz sem seveda protestiral, ne bom tukaj bral vsega tega. Če bi bil sem svoje, da ne bi kdo rekel, da kakšne njegove tajnosti razkrivam, ampak protestiral proti temu in zahteval, da se vlada opravi resno politično debato z vseh vidikov, ne v formatu skupščine in da nasprotujem, da se kakršnekoli sklepi sprejmejo. Ker je bila intenca na vsaki v teh seji v 2010 formalno reči, vlada podpira ta projekt. To je bila intenca. Tudi je bilo eno poslansko vprašanje v parlamentu in tam smo imeli veliko bitko z ministrom Lahovnikom, ker je v ekstenzivnem odgovoru na eno poslansko vprašanje cel elaborat bil, kako je to fantastičen projekt. Ne? In sem uspel dosedel se je to iz tega odgovora, pod to firmo odgovora, da se je to rekli. Tako da, kar je včeraj rekel predsednik vlade, potem nadaljevanje te seje je bilo 18. marca, to pa ja. Ne? Na njej so bili sprejeti neki sklepi, zelo burna debata, spori, preperi in tako naprej. In predsednik vlade je rekel, da je 18. marca na vlada sprejela sklep, da podpira ta projekt. To ni res. To ni res. Med sklepi nič takega ni. Ne, lahko jih preberem, ampak na vladah, kjer sem jaz sodeloval od leta, v letu 2010, torej na temo Teša so bile vlade, torej 11. marc, 18. marc, mislim, da 1. april, 16. junij in tako naprej,
Potem je ministrica Radičeva prišla in se je pač cela stvar ne rahlo, kot je bilo rečeno, ampak radikalno obrnila in je pač nekdo upravljal funkcijo, odgovorno funkcijo resornega ministra in z velikimi muki, napadami, grožnami je ministrica Radičeva v podpori, ki je imela edino v stranki Zares in na vladi v moji podpori, zagotovila po letu in pol potem, ko je bilo vse narejeno, revizije, ki so vrgle strahovito luč na to investicijo. Skratka, ni res, takega sklepa ni. Mimo grede, vlada, kljub temu, da poroštvo dajalka, takrat je bil sprejet sklep, da mora HSE na četrtletno poročati o poteku. Ne? In takoj, ko je bil Avkonson, je bil hiter sprejet sklep, da ni treba vlade načeč obveščati. Ne? To je tak zanimiv detalj, ki sem ga kasnej šele videl. Ne? Pa tudi to poročanje je bilo izigravanje. Noben rok, ampak samo nove zahteve in novi deadline, ki so ubijali možnost kakršnekoli vsebinske razprave. Tako da takega sklepa in na vseh teh sejah se je omenil, takega sklepa vlade ni bilo. Zdaj, bilo pa je seveda to strašenje, ne? Če se ustavi, ne? Pa povej, da si proti, bomo glasovali, gre se projekt ustavi ali ne, tisto, ki je bilo moje stališče, vse se je bilo, ne, imate pravice na ta način postavljati, vi ste dolžni, resorni minister je dolžan in predsednik vlade sta dolžna zagotoviti vladi kot skupščina, da ima pred sabo vse podatke, da se lahko odloči ali za ali proti. Ni to licitacija na sejmu, ne? Kdo ima raj neko dolino ali pa ne vem kaj, mer v hiši. In se je operirali s sklepi odbora v parlamentu, pa z javnim mnenjem in tako naprej. In vi boste mi nedavno videli, da sem pač proti temu protestiral. Vlada je samostojna veja oblasti, ima svoje pristojnosti, parlament ima pravico do svojih stališč, vendar nima pristojnosti v tej operativnem smislu. In javno mnenje je zadnja stvar, ki je v tej stvari relevantna, ker je tako pa drugače od vpliva medijev, ki so pa bili masovno pod vplivom tega lobija na razne načine. Mene en urednik v tistem času povedal, da mu je začel malo zvoniti v glavi, da je nekaj morda narobe pri tej stvari, ker so objavili čisto rutinsko nek demanti HSE-ja in ga je predsednik nadzornega sveta potem poklical, se zahvalil in rekel, koliko je treba plačati. Tako da to je evidentno, da je bilo v zraku, je bil šokiran, ne, mu je dal to misliti, jasno, da ni do ničesar prišlo, ampak ne, ideja, da je možno vse plačati. Ne, to je neko zaščitni znak. Ne. Meni je na tistih sejah vlade v marcu, kot skupščine, kjer je bil Borut Meh prisoten in kjer sem jaz pač zgubljal živce zaradi tega, ker sem nas postavil pred dejstvo, ker niso čutili potrebe, da pridejo na vlado, ko je bil čas, ker so govorili o zadevi, pa predlagali, da bi dal Rotnikov še enega člana, da ga vnadzeral zraven, ne da bi ga sankcioniral, pa da bi, to so bili sklepi predlagani, pa da bi umejili samo potem za 50 tisoč evrov, da lahko samo podpisuje, ker zamenjati ga niso smeli. Meni je v pauzi na vladi, je Borut Meh prišel k meni in rekel, pa zakaj tako zategujete, sej mi bomo, sej bo unotred, samo Rotnik je zaščiten kot medved, ne? Noben ga ne pusti. Ne? In res, ko je bil Rotnik zamenjan, veste, da je v trenutku potem bil zamenjan Borut Meh strani nadzornega sveta pod vodstvom dr. Žerdina. Ne? Našega fanta je bilo menda rečeno, ne bo nihče odstavljal. Zato je bilo en tak, Vrhovnik je rad uporabljal ta izraz v drugih kontekstih, ampak se je imenitno s svojo pasivnostjo, ne? On ni bil del tega lobija, jaz sem enkrat rekel, bil pa je kot nekdo, ki je šel mimo, ko se je dogajalo posilstvo in je gledal stran. Ampak ni bil pasant, on je bil policaj. On je bil resorni minister. In jaz sem mu takrat rekel, če je to res, Borutu Mehu, ne? Če je to res,
In če vlada na to pristane, potem je Uroš Rotnik predsednik vlade. In zame je to nesprejemljivo. Ampak dejansko je pa tako bilo. Do prihoda Darja Radi. Zamenjave tega nadzornega sveta in vsega tistega, kar se je potem dogajalo. Tako da s tem bom počas zaključil, tukaj bi lahko še našteval, kaj se dogajalo, vi veste za te revizije, kdaj so nastale, kakšne so bile, kako so prišla v državni zbor, kako je HSE držal na njih stopnjo zaupnosti, ne, skozi, kako je v tem kontekstu, recimo se v revizijah ugotovi, da je da premogovnik Velenje fiktivno prikazuje v prihodnjih letih enormne povečanje prihodkov iz naslova turistične dejavnosti na 15 ali koliko milijonov evrov in reče neposredno ta nemški revizor, da očitno, da ni ničemer to utemeljeno, da gre očitno za poljuben, dobesedno poljuben, kalkulativni element, ki naj ustvari vtis, da je možno doseči ceno 2,25. To je napisano. In vse se je seveda potrdil. Glede eskalacijske klauzule je na druga revizija uporabila dikcije, ki so res strahovito uničujoče za tistega, ki je to podpisal in da je tazga pravzaprav redko kdo najde, ampak spet prepozno v situaciji, ko je bila vlada izigrana, strani koga, s kakšnim motivom in tako pa jaz poskušam orisati okoliščine, situacijo in tist, kar sklepam jaz lahko na podlagi vseh dejstev, ki jih poznam, upam, da bo in dobro bi bilo za to in za ta projekt in za vse preiskovalne komisije, ne, da bi tukaj vendarle enkrat se konkretizirala neka odgovornost in to je največ, kar se lahko naredi tudi v luči drugega tira. Ne, da se reče, tole je bila šola, draga, ampak ne, vsak ima pravico do šole, gremo se ukvarjati z novim, gremo v nov razred. Omenil sem, kakšno je stanje tam, šesti blok ima težave, četrti blok dela katastrofa, zastrupla ljudi, EIB, takrat za novo letno delo, ki je EIB imel pogodbe, da se razreže, zdaj jim je dal en let manj podaljšanja, ne, zato da bo pač to vrli naprej, rudnik životari, ne, vsa ta zgodba, delovna mesta, sociala in tako naprej, vse je se izkazalo kot ena popolnoma, HSE je ohromljen in jaz drugega izraza za zaključek, definicije tega projekta nimam kot T6 je projekt, ki ga lahko zaznamujemo z dvema sintagmama, projekt, ki demonstrira samo ugrabitev države in posilstvo javnega interesa. To je T6 v političnem kontekstu. V gospodarskem, energetskem so stvari bolj jasne, se danes tudi izrekajo, glede tega je pa sprenevedanja več kot preveč. Tako da, moja vloga tukaj je bila, da sem poskušal biti odgovoren član vlade in skupščine HSE-ja, bil deležen za to vseh mogočih diskvalifikacij, v zvezi katerimi sem poiskal tudi sodno varstvo in ga dosegel, kar seveda nikogar medijsko ni zanimalo, ampak to ni bistveno. Bil sem seveda tudi predsednik druge največje koalicijske stranke, ki je v tem smeru imela tudi eno posebno odgovornost in zato, ne, je seveda bilo zelo cinično poskušati odpraviti moje intervencije z tem, da resorno nimam s tem nobene zveze, tako da tle sem malo alergičen, če se me poskuša spraviti v nek drug resor, mislim v nek resorni oklepaj. Ne, ker je vlada tukaj res ustanova, ki se do ustanovitve AUKN-a najmanj do takrat ne more otresti zelo neposredne, zelo stvarne, zelo dejanske
politične, materialne in kazenske odgovornosti. Hvala. Hvala lepa. Gospod Golobič, za sicer dolgo, ampak izjemno, kar se mene tiče, vsebinsko opredeljeno in interpretirano razlago. Nisem sicer dolžan, ampak vsem glede skličevanja tudi za javnost, da malo tančice odkrijemo našega dela tukaj. Mi smo razdelili skupine ljudi, ki jih bomo zaslišali, najprej ljudi okoli holdinga, te tehnični del, rudnik, Teš in tako naprej. Prva skupina, druga skupina, politiki, ki so recimo formalno neposredno odgovorni, tretja skupina, pa ko bomo to preštudirali, razširili. Edina izjema je, da smo vas poklicali, ki bi recimo bili, rečemo, narekovajo, tretji del, smo vas poklicali izjemoma že kar zdaj. Tako da, da nismo vas misli, bi rekel, mimo vas sit, ampak neko formalno razdelitev smo naredili, ki smo jo prekršili, narekovajo, se lahko kogarkoli pokličemo, kadarkoli. Zato sem to povedal, da ste pač izven tega to in mislim, da nismo narobe razmišljali, da smo vas že tako in zdaj poklicali. Vedeli smo tudi, nisem pa tega omenjal čisto preprosto, zaradi tega veliko se je vas in vaši stranki govorilo o Gold Teša, obtožbe, vse ostalo, ampak s tem ste dobili... Ja, s tem ste dobili možnost odgovoriti, ampak to ni naša naloga, da vam nudimo prostor, da odgovorite, ampak to se vedno zgodi vsak, ki je povabljen tukaj, dobi, ne glede, da mi hočemo ali nočemo, tudi ta prostor. Jaz sem imel veliko vprašanj, tudi željo po klepetanju v nekaterih detajlih, ki ste jih povedali. Veliko stvari, ki ste jih povedali, jih že vemo večina, ampak vi ste to nekako iz druge strani osvetlili, dali, rečemo, še drugačen vsebinski pomen, tako da sem zelo zadovoljen tudi, da sem zvedel stvari, ki sem jih že prevedel, ampak zdaj v nekem, rečemo, medsebojni povezavi, ki v vsakem primeru tudi mi delamo. Jaz bi tukaj marsikaj rad z vami klepetal, ampak ni stvar tukaj, da klepetamo, ampak da pričo zaslišujemo, pa vse en se bi na neki stvari javil. Tudi ni moja stvar, da vam rečem, a imate prav, ali da se je z vami strinjam ali ne, ampak vse en nekaj stvari bi, večino se strinjam, veliko novih stvari, imel sem tukaj napisano tudi eno izmed vprašanj, če se strinjate, da je to primer ugrabljene države, ampak sem že dobil odgovor. O strašenju sem tudi imel vprašanje. Že leta 2004 je gospod Rotnik, doktor Rotnik na konferenciji energetske teše pozval, ne vem zdaj na pamet, če ne bo 1425, sem se približno, megavatov v Velenju, bo to katastrofa oziroma energetska katastrofa za Slovenijo in ves čas se je to strašenje vleklo od prvega trenutka naprej. In tako je tudi ta 1400 v resnici bilo ves čas načrtvano, v meni je bilo načrtvano vlada, še Ropova vlada je takrat govorila, mislim, v njihem, to je energetski plan, a ne, plan HSE-ja, da bojo obnovili štirko in petko, na kar je prišlo, da se obnovi štirka in petka in šestka zgradi, pa še plinski zraven, kar se je potem seveda dokazvalo, da se štirka in petka ne morete delovati zato, da se more šestka narediti, na kar zdaj vidimo, da more štirka oziroma petka delovati zato, ker šestka sama ne more funkcionirati brez pomoči štirke ali petke, kar je sicer v energetskem dovoljenju leta 2006 opredeljeno, da bo sam. In tako naprej, to je zgodbe, so veliko, recimo tudi cena 2,25,
je bila več čas zavezujoča, če bi samo dva dokumenta, ki jih je isti človek podpisal, direktor Rudnika, dali skupaj, enega ste že zdaj omenjali, ki je v grafu narisano, kako polovico svoje življenjske dobe dela na koncu s polovično močjo, kar pomeni, da bi bilo enako dobro ali pa še bolj, če bi 400 MW blok in vmes, če primerjate prvo in drugo energetsko dovoljenje, prvo je bilo 500 MW, 100% velenjski premog, pol leta kasneje s pritiski 600 MW z 10% uvoženega premoga. No, nekaj drugega študija premogovnika Velenje je natančno piše, da z izboljšavami lahko ceno premoga pripeljemo na 2,25 do izkopa 3 milijonov ton. Z manj kot to pa bo cena premoga 5 evrov na gigadžul, celo 17 evrov na gigadžul. Isti človek pa podpiše garancijo, da bo tudi pri 2 milijona ton 2,25. Če bi to nekdo, in to jaz ne morem razumeti, zakaj neki strokovnjaki niso to skupaj dali, če jaz, ker sem, bi rekel, zelo amater na tem področju, sem tole skupaj dal, pa mi nekaj ni šlo štimati. Tako da, ves čas je bilo zavajanje, to se strinjam z vami, nekateri se niso upali povedati, ker so bili, to verjamemo, tudi pričam, hudi pritiski, tako na bolj manj na vsakogar. Jaz tukaj ne bom več tega vašega komentiral, ker je mnogo stvari ugotovili smo tudi stroka in zelo veliko krat na mnogih mestih počepenla. Jaz se ne bom razmišljal, zakaj, kako ne. In zelo pogosto je bilo to, jaz sem tudi prej, še preden sem bil v parlamentu, pa to se aktivno pogovarjal z nekaterimi odločevalci in so vedno rekli, ja, če mi pa stroka to govori. Pa sem vprašal, zakaj pa ti druge stroke ne povprašaš? Stvar je v tem, da tisti, ki se ne strinja, je marginaliziran. Kar se meni zelo čudno zdi, mislim, da je prva stvar, ki bi vsak pametno odločeval, če bi resno mislil, imel hudičeve odvetnike. Povprašal vedno. Če ne sprašuješ, če marginaliziraš hudičevega odvetnika, te pripelje seveda jasno vedno v katastrofo, ki je. Jaz tukaj več ne bom nadaljeval z mojimi veliko pripombami, opombami, upaženje ali mnenje, enako je tudi, samo mi uvedem, gošte to, tudi če bi bil izpeljan tist navpični jašek NOB 2, ki se imenuje, ne bi prišli do 2,25 nobenem primeru, namreč, ko sem šel študirati to 2,25, prvič je hecno, prodali bojo vse družbe in bojo to zaslužili za tisto razliko, ko je potrebno. Bo to vse eno leto, kaj pa ostalih 39 let. NOB 2 bi pa stal, zdaj ne vem na pamet, ampak nekaj 10 milijonov, letno bi pa prinesel okoli 80 tisoč evrov prihranka. Se pravi, 200 let bi moral Rudnik delati, da bi tisti navpični jašek, ki je, ba je zdaj vse kriv, da niso prišli na 2,25, ker ga niso dokončali. V resnici je bilo samo še nek 30 milijonov več dolga. Ampak tukaj pustimo, jaz vas bi samo... Ja, sej prezračevanje pa eden izmed tehničnih direktorjev je rekel, smo ga tako rabili zaradi prezračevanja. Ampak zdaj je še samo do polovice narejen, ampak to pustimo strokovnjakom. Mislim... In držimo se za denarnico. Vedno je bila časovna stiska, izvršena dejstva in kar smo tudi opažali, razen dveh oseb so se vsi, ne vladi, ampak okoli Rudnika Teša, zelo hitro menjavali. Vsakdo, ki je spoznal
Ne prej rabiš pol leta ali pa eno leto, da vidiš, kje si, pa si bil zamenjen zelo. Dva, direktor rudnika in direktor Teša, sta imela, rečemo, daljšo življenjsko dobo, vsi ostali so se pa. In to je tudi, ne morem nič trditi iz tega in koga obtržvati, ampak čudno se le vse eno meni vsaj, mislim, da tako mi se zdi. Jaz bi pa vse nekaj konkretnih stvari, ker v druge stvari, ki ste jih sami povedali, nima smisla, da še enkrat tukaj mi do obnavljava. Janez Kopač, takratni direktor direktorata, je omenil, da vam je moral poslati pisno informacijo s to tematiko v zvezi z blokom 6, da je sploh prišla vlada do informacij. Če se lahko pa je avto. Ja, prosim. Ja, z njim sva komunicirala veliko, on je tukaj vam tudi povedal, da je bil v prvem izražanju pomislekov glede tega projekta, ki ni bilo takojšno. V štartu ga je za antipični, kdor ga pozna, benevolenci akcepteral kot nekaj, kar slovenska energetika potrebuje. Dejstvo je, in tudi kar se mene osebno tiče, realno vzeto razlogi za to, da v Šoštanju postavimo nov energetski projekt, ki racionalno izkoristi obstoječi energent v količinah, koliko ga je smiselno odkopavati, iz tisoč razlogov, da se uredi tudi ekološki vidik zaradi zapiranja tega in reši problem manjka energije oziroma povečane odvisnosti, to ni, samo po sebi ni problem. Problem Teša 6 je nekje druge, da je pod firmo te nuje se zgodila ena barabija. Ta prvi vidik je bil zanga v štartu, tako kot sem mislil, da mi smo polemizirala, da sem se kregala v tem, v tistem obdobju recimo, v začetku leta 2009. Kasneje, ko je na nek način skozi vse to gradivo, do katerega je mukoma uspel pridati, mislim tudi na podlagi informacij, ki mu je sodelovec Jadran Kometa, ki sem ga prej omenil dal, ki je od vsega začetka pravzaprav celo zadevo poznal, je bil pa strani ministra Lahovnika odmaknen. Ne sem, da ga ni dal nadzorni svet HSE, ampak je dal dr. Žlahtiča, ki je bil izvorni utemeljitelj, strokovni cele zadeve po imenu ministerstva. Ko smo na vladi, mislim, da na aprilski ali juni seji dobili, zahtevali smo neko neodvisno revizijo v enem od tistih postopkov 10. In potem so rekli, nimamo časa, trajal bo pa, takrat je bilo pa treba, bo javno naročilo. Se tudi bilo pa treba javno naročilo, da bi trajal, ne, za tako neodvisno revizijo. Pa stroški, vse bi lahko dobite od EBRD-ja, ki je EBRD za svojo potrebo, za svoj diligence te cele zgodbe naročil pri povirijo, svojo zgodbo. In to gradivo nam je bilo posredovano potem na vlado. In zanimivo, to gradivo ni bilo dostopno direktorju direktorata za energetiko pri ministru Lahovniku. To gradivo sem kot član vlade zaupno v kuverti, ni bilo elektronsko, jasno, to vse je bilo super zaupno. V tej državi se ni z nobeno tajnostjo, od arbitražnega sporozuma, pa še ne vem, če se ravnali tako restriktivno kot s to raboto. Janez Kopač, direktor direktorata za energetiko, je dobil pogled v študijo povirija od mene, ministra za X področji, ker sem kot član vlade dobil možnost dobiti tisto debelo kuverto in sem ga prosil, daj to poznaš, ne, rekel ti dam, sem prekršil, bom rekel, nek predpis, je prebral in označil stvari, ki so bile problematične. Jaz sem potem to na vladi uporabil kot argument proti, nekaj tega javno povedal, to je zanimiv detalj, na kar sem dobil klic iz časopisa Finance, ki so bile takrat zelo kooperativne za te šest. Če jim lahko to dam, sem rekel, ne morem, to je zaupno gradivo in potem me čez nekaj časa kličejo, ampak tega mi noter, mi smo pa zdaj to dobili nekje, jasno, iz Teša, ampak tega noter ni. Sem rekel, na tej strani te pa te. Ne, tega noter ni. Kaj se je zgodilo v mestnem času, je Teš poslal gospoda Meniha, ki je bil tam zaposlen, k povirijo in je za neko doplačilo so novelacijo naredili, kjer so tiste ključne stvari pometali ven.
To je, bom rekel, en tak detalj zanimiv o tej zgodbi, tako da morda imel to v mislih kot tisto, kar je on iz te Poirijeve potegnil, kasneje pa tudi, pravzaprav je neko gradivo, on je pisal tudi eno odprto pismo predsedniku vlade Pahorju z nizom celih ubih, ki je bilo potem posredovano Rotniku in Rotnik je potem na vsak odstavek odgovarjal tako vehementno v svojem slogu in diskvalifikatorsko do drugih. Morda imel to v mislih, v tem smislu. Ja, ta. Tako da on danes, ko pač je v štartu kot direktor za energetiko in nekdo mimo grede, ki je bil velik promotor in obnovljivih verov, on je bil minister za energetiko, ker je energetika bila v času Ropove vlade, je bila na ministrstvu za okolje, kjer je bil on. To je bil eden od strateških premikov, da to ni gospodarsko več, ampak da je, bom rekel, energetika nekaj, kar je treba misliti to v nekem kontekstu, bom rekel, krožne ekonomije, trajnostnega razvoja in tako naprej. Tako da on je v tem marsikaj vedel. Lahko on je Ganirat sprejel za direktorja devata in ga je tudi v trenutku, ko je začel izražati dvome, bom rekel, dal popolnoma v oklepaj. In do prihoda Darje Radičeve in da je Darje Radičeva lahko hiter, pravzaprav, kolikor lahko celo dimenzijo problema in odprtih vprašanj zgroza zaznala, če je predsednik republike tukaj rekel, samo ona je bila vendar državna sekretarka od ministra Lahovnika. Mislim, to ni bilo fair, ne? To res ni bilo fair. Ve se jasno, da je, in to vam je povedal tudi Burger in vsi drugi tam državni sekretarji niso namestniki ministra vsem, ampak so imeli njeno področje, je bilo podjetništvo, jaz sem z njo kot minister za področje tehnologije sodeloval pri razvojni seti slovenskega gospodarstva in to turizem in ta segment, ki mu danes tudi največjo pozornost minister Počivalšek posveča recimo znotraj resorja, ne, tehnologija je malo zapostavljena in ni imela nobene zveze s tem, nobenega vpogleda, zanesljivo. Ne, to direktor direktorata za energetiko je bil izločen v trenutku, ko ni več tulo v ta rok. In grožne, zahteve, sindikati, odstavit ga je treba, pritiski na predsednika Pahorja, ki je mene klical, a ne bi Janeza Kopača dal stran, kasneje enkrat. Ne? Vrniti moraš, kaj je tisto kožo, ali kaj je to, ki je enkrat bil gost, če takrat, ne? Izdajalc Velenja in tako naprej. Kar podvržen bil strahotnemu šikaniranju in napadom. Tako da, to je bila ta relacija. To, kar ste prej omenili Siemens, ja, tole, par teh detajlov še. Šestka brez petice, ne, rabi paro, da se zažene, ja, tako je bilo razloženo. Zdaj, petice je mrtva, ni v hladni rezervi, ampak je v zarjaveli rezervi, trenutno in verjetno trajno. Štirica zagotavlja, da je to funkcijo, je pa nedavno in mislim, da to celo štejejo kot strošek investicije v T6, so predelali eno od tistih dveh plinskih turbin, ki so bile kupljene tik pred zdajci. Ne, in spomnim se, da je takratnega ministra za energetiko Kopača leta 2004 je takrat bil vršen velik pritisk, da naloži HSE-ju, da mora da odobri ta nakup Rotniku, ampak se to ni zgodilo, zgodil se je pa takoj po prihodu nove vlade, ki so jo verjetno dobili na levi nogi, preden je vedla, kaj se dogaja in so tisto dobili. Ampak zdaj so eno to plinsko mande predelali za 7 ali 12 milijonov evrov, za to, da bo zagotavljala to paro za zagon šestice, da ne bo štirica za to potrebna. To je en tak detalj, mingrede. Mingrede, okoljsko dovoljenje, ki ga pa imateš, ne omogoča kurjenje uvoženega premoga. Trenutno. Ne? To je not, kotov je dimenzioniran za teh 10%, kot sem omenil celo, da indonezijski piše v pogodbi, te strani, ki to naj bi pisali, nimam. Ampak okoljsko dovoljenje, ki ga ima, tež tega ne omogoča, ne? Kar pomeni še večji problem z vidika količin premoga. In še to, Siemens je bil dvorni dobavitelj teža zgodovinsko. Plinske turbine, generatorji in tako naprej. Na tem razpisu se je očitno pričakovali, da se bo prijavil tudi on. Srkovnjaki, te ljudi, ki poznajo te stvari, ocenjuje, da so bile te spremembe kapacitete dizajnirane predvsem z namenom zmanjšati število možnih ponudnikov. Ker za 400, 450 megavatov je bi jih bilo več, bi bila konkurenca. To je bilo pa praktično omejeno na 2 oziroma 3, kaj Siemens se je pojavil, mislim, da s Hitačem. Ne, in je bil malenkost dražji,
In v mojih informacijah je razmišljal, da bi se pritožil, ampak je potem se temu odpovedal, je pa dobil neke druge posle. Ne? Nov generator za petko, ne? Ne za malo denarja, že prej te plinske stvari in tako naprej, obnove, vse tiste remonte, šterice in petice, ki so se dogajale tik pred tem, ko je sedeva šla, kot bi rekli, Primorci v Remengo. Ne? In to je ta situacija s Siemensom. Tukaj mislim, da je moral biti zadej nek, to je stvar za policijo, da se je tam pustilo to zgodbo in da se je vse skupaj dimenzioniralo na način, da bo samo en ponudnik, da bo takoj dobil status izbranega ponudnika, ki je potem pri nekompetentni Teševi ekipi izposloval a la carte, kar si je želel, pa še kaj zraven. To je stvar neke resne preiskave in jaz sem svoj čas opozoril na to, da je sumov, da je pri tem poslu šlo za resno korupcijo, ne na zadnje se to kaže tudi v kupi gotovine, ki se pojavlja po raznih hišah, in čudnih nakazilih v čudne države od teh doboviteljev, je, da je po zakonu obligacijskih razmerih mogoče, ne glede na klauzulo, ki je tako v pogodbi protikorupcijsko, možno doseči ničnost pogodbe in odveza Slovenije, da karkoli plača Alstomu, če je bil v take rabote upleten, veste pa, da je v tem istem času se razkril kar nekaj teh primerov po svetu, kjer je Alstom priznal koruptivna dejanja in tako naprej. Zdaj ima Alstom mnogo lastnika, ameriški General Electric, in ni nujno, da bo ta lastnik imel namen ščitati. Ni nujno. Vprašanje pa je slovenska država, ne, ali ima ambicijo slovenska država, tukaj stvarem pride do dna. Ali bomo rekli, dajmo se ukvarjati z drugim terom. Ta ne bo pa na stranskem teru. Mi grede, stranski ter je v Tešu, ne? Zgradili so ter, po katerem se ni pelalo nič. Tukaj vas je direktor Dermol direktno zavajal. Tisto opremo, ki je rekel, trdil, da je bila pripeljana po tistih terih, je bila pripeljana s kamionom. Tako da, mi grede, hodim reči, to napihovanje na koncu tiste cene, absurdno, pa kurilno olje za 12 milijonov evrov, ki so kupili, ki je za tekoče delovanje, nima veze z investicijo, ampak ga tlačil v investicijo, pa ne vem, kaj še vse. To so ureditev okolice, pa ta ter, ne vem, koliko milijonov evrov. Mislim, to je Versailles, ne? Bi moral biti tam, glede na denarje, ki so to šli. Odkupi nepremičnin tam okolj. Teš je odkupil eno hišo od nekoga, ki je mu noter eno štacuno, za 1,5 milijona. Hiša je še zmeraj tam. On ima dolgoročno pogodbo, da še zmeraj tam upravlja to svojo dejavnost. Teš je bil zgrajen brez tega projekta. 1,5 milijona. Nikomor nič. In se sprašujem, sem prej omenil, na tožilstvih je marsikaj in še marsikaj zmeraj stoji. Tudi take stvari. Ne? Tu v parlamentu je bil zanimiv detalj. Kot pravna svetovalka, da povem še nekaj, ker se je parlament izkazal. Ne? Kot pravna svetovalka je od vsega začetka spremljala v razno radnih zadevah gospoda Rotnika ena gospa Anita Dolinšek. Danes se piše drugač. Njena parafa je na pogodbi. Ona je bila skozi tam. Ona je bila tudi njegova sodelavka zdaj na novi službi. Bila je na primopredaji, ko je magistra Tota zamenjal Franc Rosec, ki je postal direktor Teša, ki je kaj naredil, preklical pooblastilo odvetnici, ki je tožila prejšnjo upravo z njim vred, ni plačal takse in so tožbe padle, ne, bile umaknjene. Mingrede. No, ta gospa je bila dvakrat v parlamentu nedavno, v lanskem letu, mislim da, kot kandidatka za sodnico v Celju. Dvakrat je sodni svet poslal v parlament, so Celju, ki je pristojno ravno za to zgodbo. Hočem reči, cela stvar ima strašljive dimenzije, lahko da je to naključje. Blagor tistim, ki mislijo, da je to naključje, ampak je pa drago. Ja. Iz odgovora ste mi že vzeli naslednje vprašanje, to sem hotel glede študije Pojerija. Hotel sem vprašati, ali je res, da je bila prva študija, če veste, ne? Dost nenaklonjena in potem so po mahinacijah naredili naklonjeno študijo, ampak ste že sami odgovorili, da tega ne bom to spraševal, tako da... Se lahko prijavljati. Lahko... Prvo študijo, ki smo jo dobili na vlado in ki je potem bilo se še ni dokončna in pa se je vse to zgodili in so na finance dostavili
za potrebe diskreditacije, pa da se jaz nekaj izmišljujem, novelirano, ne, doplačano. Tisto imam, tako da če slučajno nimate ali kakorkoli, vam jo jaz lahko izročim. Prosim, ja. Je zaupno, ampak to tveganje z veseljem vzamem. Ja, dostavo, nisem je vzel sabo, ker nisem mislil, vam jo bom dostavil. Tista študija jo mora biti ugradil vlade ali pa tudi ne. One nove, novelirane pa nismo na vladi nikoli dobili. Novelirano mest. Boste pa verjetno vi dobili druge. Ja, tako da ta primerjava bi bila zanimiva. Je, sej ne bom rekel, da je nimamo kje v tistih 50 tisoč dokumentov, ko še niti skozi nismo prišli, ampak to je ravno to, kar ste prej govorili o zaupnosti poslovne skrivnosti. Grozljivo se spotikamo ob tej zaupnosti, včasih že več ne vemo, ali kršimo zakone ali ne, ker vse zaupno, kot primer, recimo, se nekega nadzornega sveta, ne bom povedal katerega, da ne bo se kdo zgražal, je pisalo, nadzorni svet se je seznanil s to in to študijo, pika. To je recimo za poslovna skrivnost in tako naprej. Mimo grede, tukaj bi samo še dal eno recimo, dopolno slikco, koliko se je vlada v letu 9 ukvarjala s Tešem, seja 30. julija 2009, kjer je vlada kot skupščina HSE-ja govorila o letnem poročilu HSE-ja in družbe HSE za leto 2008. Druga točka o sejninah in tretja točka, kako lepo je prejšnje leto HSE posloval in po razdelitvi dobička, koliko se je dobiček in vse kup plačal leta 9. Teša, da ne govorim, to je samo eno izmed teh zgodb, ko smo jih tudi čili predsedniku države omenil, ko je o svojem govoru veliko povedal o letu 10 in 11, kaj je vse vlada naredila pozab, ni pa, to sem mu pa tudi omenil, ni pa rekel nič, kaj vlada ni naredila leta 9, ker je bilo bistveno. Pustimo zdaj to. Jaz vas bi prašil sem še dve vprašanje, ker ste ravno govorili o pogodbi. Kako komentirate dejstvo, da je dr. Miha Juhart bil v komisiji leta 2007, ki je pripravila izrazito škodljivo pogodbo Teša Alstrom. Zdaj je pa neizvršni direktor DUTB. Alstrom. Zakaj? Alstrom? Ne, Alstrom. Alstrom. A jaz sem nazaj rekel. Ja. Gre za štrom, no. Ja, ja, vse za to pa mogoče bi. Zato vas trese najbrž. Ja. Nas vse trese. Ja, tako da, gledajte, kot sem rekel, s pravom je tako, ne. Matematik bo rekel, 1 + 1 = 2, ne? Ekonomist bo rekel, lahko je 2, lahko je 3, lahko je -2, ne. Pravnik bo pa rekel, koliko bi pa vi radi, da je. Ne vsak, ampak del problema stroke v eni državi, ki ima tudi na tem segmentu majhen trg, ne, je, in zato je pomembno, da smo v EU-ju, in zato je pomembno, da se angažira tudi tuje recenzente, niso pa oni mu, ni pa Iri dokazuje, da je bil pripravljen, bom rekel, spolirati. Lejte, študija, ki je eskalacijsko klauzulo, je Dare Radič dala, da so presodili to eskalacijsko klauzulo, je ugotovila seveda, ni mogla mim tega, da je to pa res svetovna norost. Ne? Dikcija, prav, obsega celotno območje, nič ne izpušča, smer je samo ena, brez možnosti, da bi se znižali, stroški dela vseh, pri vseh delih v inženiringu so podvrženo število, pa predvideno število faktorjev, fiksen del se zdi premajhen, v primerjavi z delom podvržen korekcije 15 % proti 1, utežnega faktorja ni mogoče razumeti in na koncu dejstva nakazujejo na manj kot sistematičen pristop k eskalacijski klauzuli. Sem bil v parlamentu govoril decembra na odboru za gospodarstvo 2011, ne, oni, študija, plačana strani HSE, je rekla, po vsem, kar so ugotovili, da je to blamaža in šlamastika non plus ultra, ne, je, da je
manj kot sistematičen pristop pri eskalacijski klauzuli bil, ali pa tista znamenita Lahovnik Mehova dikcija, da je bil projekt voden neoptimalno. Ne? Jaz namerom danes ne zbiram lepih besed, ker je bilo o tem svoj čas govoreno na način, ki se človeku res lahko obrača. Ne? Stvari so pa res brutalne in mislim, to kakšni angleški parodiji, manj kot sistematičen pristop pri eskalacijski klauzuli je povzročil, da je eskalacija v enem trenutku nesla 132 milijonov, ne pa recimo 36 milijonov. Ne to, da je bila kriza, da je vsi tako vse strmoglavilo in tako naprej. Tako strahovito in Darja Radič, ne, ki je prinesla na vlado, cela bitka je bila, brali boste v magnetogramih, da se tisto ne odlaga še enkrat, tle so jo na noš v parlamentu čakali poslanc Kontič, grozne za interpelacijo. Ministrici vlade koalicijski groži vodja poslanske skupine, koalicijske vlade, koalicijske strane zbrojacije in predsednik vlade se ne oglasi. Ne reče, ni to v redu. Ne? In ona pride na vlado, forsirate sklepe, se izpostavi in reče, gledajte, te študije nam nalagajo po zakonu, kot državljanom, kaj šele vladi, da jih izročimo v policiji in tožilstvu. Če tega ne bo naredila vlada, bom naredila jaz sama. Ali kdo pomislil, da bi vlada to naredila? Ne, ne. Je morala kar sama to poslati. Ne? Sama je mogla poslati. PVC, ki je HSE naročil njihovo študijo in je bila dizaster, še danes smo v znaku zaupnosti v parlamentu in mogla biti v varni sobi, sploh niso dali dovoljenja, da jo vidi kdo drug kot ona in pol je izposlovala, da jo lahko vidi tudi vlada in na lastno pest poslala to v parlament. Plačana študija. Ne, to je neverjetno. Ne? To je neverjetno. Ne? Tako da tukaj govori, da je bila neka podpora, ne? Retorična, potem, ko je bilo že prepozno in v okviru utvarjanja nekega vtisa, da nas nekaj skrbi, da smo za nekaj odgovorni in da tako rekoč trpeče prevzemamo odgovornost. Ne? Resnica je bila pa pranje rok in tisto projekt nismo mi začeli, projekta mi nismo končali. Ko sva govorila, oziroma ste govorili o okoljskem dovoljenju, mimo grede, okoljsko dovoljenje sloni na študiji, se je dr. Milan Vidmar inštituta, ki opredeluje območje vpliva ograjo termoelektrarne Šoštanj. Vse nebrž ni treba komentirati. Glejte, jaz bi vas samo še dve vprašanje, bom pa prepustil še ostalim, morda tri. Najo sem tole vprašanje o vaši kolegici ministrici Darji Radič, ki je povedala, da jo pri vseh teh pritiskih ni čutila podpore predsednika vlade, tako ljubeznivo je odgovorila na vprašanje. Smo pa tudi videli, ko smo malo gledali medije, grozljivi napadi na njo od tega, da ne zna seštevati, pa seveda vsi tisti seštevki, ki jih je ona naredila, so se izkazali kot točni, ker tako tek vemo. Tudi tukaj imam, ne bom vprašal, ker ste že tako tek se odgovorili. Imam pa še samo dve vprašanje, bova prostim. Eno vprašanje je vprašanje javnega naročanja, ki je izpadlo že v prejšnji vladi, kjer je bil se sami omenili konflikt, medtem ko v drugi Janševi vladi je Janez Šušteršič v 14 dneh, sem pogledal, tu uvedel, kot je pač potrebno, ampak to ste tudi že bolj ali manj nimel ti kaj. Dodal bi, če lahko sem to, da mislim, da je takrat v tistih situaciji Šušteršič dosegel pomembno stvar, da je zavezal Teš, mislim, da z ob poroštveni zadevi z enimi kup obligacijami, ki jih Teš potem po zamenjavi Simona Tota ni izpolnil, ampak je naslednja vlada potem to kar odvezo jim dala in začela fantazirati v NIP-u 6, ki pa, kot veste, ga do danes še ni. Namesto, da bi se ustrajali pri tistem, kar je bilo NIP-u 5 in se je napihvalo, vsi ste od Kurilan Gola, pa kar sem prej razlagal, kar se je napihvalo, ki je noter spet na eno enormno vsoto, ki menda ni bila še vsa porabljena, po nepotrebnem pa ustvarjal tist, da je bilo porabljeno, da je projekt bilo nujno zapraviti več, kot je.
Samo še eno vprašanje, potem pa prepuščam. Vprašanje računskega sodišča. A ste o tem razmišljali? Glede, računsko sodišče je tankar. Ne? V zadevi, v kateri smo bili, ne? Je prva vlada, da naredi nekaj, kot odgovoren lastnik. Ne? In ko smo na vladi videli, kaj se je zgodilo, smo potem poskušali rešiti, kaj se da rešiti. Računsko sodišče lahko naložiš, daš pobudo, začnejo delati, ampak to je 2 leti mimo grede, preden kaj naredijo. Pozno so se vključili, tudi KPK resnici na ljubo je pozno dal, leta 2012, če se ne motim šele od sebe neko stvar. Tako da to niso ustanove, ki bi lahko intervenirale v, kot danes pri drugem delu slavno, če še jaz to rečem, težko. Ne? Tukaj morajo in pogosto je to v slogu tiste Churchillove, ne? Če hočeš, da se stvari ne raziščejo, ustanovi komisijo, sicer je kot parlamentarna komisija. Jaz sem bil predmet obdelave ne take parlamentarne komisije, tako da to poznam, ampak tudi v tem primeru bi bilo to ne, ena razumljeno kot najračunsko, da nam ni treba. Ne? Tukaj je glavni problem, da vlada ni naredila svojega dela. In resorni minister. Hvala lepa z moje strani za enkrat. Kolega Lah je bil prvi, bo sprašal naprej. Hvala lepa. Ja, hvala za tako izčrpno razpravo in odgovor oziroma predstavitev situacije. Jaz sem kasneje prišel v to komisijo in sem neko sliko si ustvaril. In včeraj, ne, ko je odgovarjal predsednik države, bivši predsednik vlade, sem mu tudi nekaj podobnega, sem ga vprašal okrog letu 2009, ker se mi zdi, da je bilo to odločilno, ne, mislim, da nas to še posebej podaril. Prej ste rekel, da je bilo pred tem v prejšnji vladi, ko se je odločila za ta projekt, ne, bilo smiselno, ne, to smo tukaj slišali, je v izgradnjo TEŠ-6. Ampak je bil bolj kot ne takrat dogovor med posavskim lobijem, pa rekel tem šaleškim lobijem in se je potem razdelil na 2 stebra, ne, na gen, to pravi, da oni so pač pustili, vi imejte svoje, ne, ker se je pač slutilo, da po mojem mišljenju, ne bo čisto vse ok. In potem, ko je prišla nova vlada, je včeraj predsednik rekel, da je ustanovil strateški svet za energetiko, ki je bil na prvi seji sklicana 6.1. Potem druga seja je bila pa šele v letu 2010, mislim, da v januarju ali februarju. Vmes je rekel predsednik, da pač so imeli toliko drugih stvari, da se vlada s tem ni ukvarjala in tako naprej. Vendar, v marcu mesecu je bilo postavljeno poslansko vprašanje Bogoviča, ne, okrog smiselnosti ali se ustavite šest ali ne. Zanimivo je bilo, da je bilo celo to poslansko vprašanje izglasovano, da se upravi razprava v državnem zboru in se je opravila. Ampak predsednik takratne vlade pravi, da ni bilo nič takega. A to ni bilo dost, rekel, po vašem mnenju, dost argumentirano, recimo ta razprava, da bi predsednik vlade le pomislil pa ukrepal. Po včerajšnji seji sem dobil informacijo, da je med tem časom, v letu 2009, pred tem odločilnim časom, ki je bila podpisana pogodba, od 20-ih baje članov tega strateškega sveta, 9 članov zahtevalo, da se skliče seja, pa da predsednik vlade ni hotel sklicati. Še pravočasno, preden bi je bila pogoda podpisana. Meni se zdi, predlagam tudi, da bi mogoče se kakšnega od tistih članov, ne, tudi povabilo tukaj na zaslišanje, ker očitno je bila situacija takrat zelo pestra okrog tega. Ne.
tako na vladi, kot med stroko. Ne. Me pa zanima, kako to, po vašem mnenju, da če so bili dogovorjeni, prejšnja vlada, pa oziroma Posavci in Tiša Leškega, da je ravno Bogovič, ne, ki izhaja iz Krškega in potem razprava je bila zelo pestra, sem tudi sam bil takrat že tukaj. Ali so po vašem mnenju oni ugotovili, da gre za tako kriminalne stvari, da so začeli, oziroma da se SDS, ne, kar bi moral biti na nek način potem med sabo dogovorjen. In če so bili, da bi v ta zadah, kot ste rekli, sočutili prehudega, ne, da so to sprožili, ne, še pravočasno, ko bi se lahko drugače storilo. Ne. In po vašem mnenju, ali je ta naveza še zdaj kaj med tem? Še nekaj bi okrog, nam se pol več oglasil, kol tudi vi ste omenili drugi tir. Ne. Jaz to malo bolj spremljam zdaj, ker gre za projekt, ki prihaja. Sem že tudi predsedniku rekel, da je po enakih principih, enakih, tudi tam ne vemo zdaj, kakšen projekt imamo, nimamo finančno konstrukcijo zaprto, pa bi kar začeli graditi. Da gre po enakem, samo tukaj pri Tešu je bilo 600 milijonov prej, pa se je potem na 14 prišlo, tukaj je po 20 bilo tudi 600 milijonov za drugi tir, pa zdaj na 1,4 milijarde prihajamo, prednji bi začeli graditi. Očitno pa, tudi to sem že predsednik omenil, so še na položajih tistih glavnih isti ljudje. Kaj vi mislite o tem? Ja, to je pač drugo vprašanje, jaz se manj s tem ukvarjam. Sem zagovornik, da to vrstne infrastrukturne projekte investira država neposredno. Ne vidim nobenega težave, da se javni dolg poveča za to vrstno investicijo. Zakaj pa naj seče, ne za take investicije? Ideja, da bo Mačarska dala 200 milijonov evrov kreditov po, čeprav razumem, 5% obrestni meri, se mi zdi nekaj neverjetnega, ker to je očitno najdražji kredit, ki ga je mogoče danes dobiti, ko so obrestne mere, mislim, smešne. Ne? Zakaj ne bi pol po taki obrestni meri državljanom obvezen ste dali, ne? Bi oni zaslužili, ne Mačarska. Ampak, skakaj, to ne poznam detajlov, generalno vzeto, mislim, da je še čas, da se tukaj mogoče v kontekstu te tekme med dvema verzijama zakona vendarle poskuša z odprtimi kartami pogovoriti in narediti. Ne. Dejstvo je, če se bo zgradil drugi tir, bo se kapaciteta, ne, morala povečati od Luke Koper, da ga bo prazen. Ne. Sej, on je zdaj, ne vem, 90% ali koliko tega obstoječega tira črpajo, včasih nastane osko grlo. Ne. Če bo drugi tir, bo je mogli povečati, pravzaprav. Ne. Torej, bo je mogli investirati v to. Luka mogla investirati v svojo. Ne. Ob vseh težavah, ki jih tam vidim in problemi te nesrečne, te sindikalne scene v Luki Koper, je vendarle, bom rekel, investicijski potencial Luke Koper za drugi tir problematično angažirati. Ne. Tako da, tukaj je neka diskusija, ki bi morda vendarle lahko ob tej konkurenci teh zakonov se odvila v eno vsebinsko stvar, ki nima skritih umrekov kart. Ne, ne vem, premalo pa poznam, ker se s tem ne ukvarjam. Je pa to, kar ste rekli. Jaz vidim ta kontekst drugega stebra in to. Vi ste spomnili tudi, kakšnih napadov je bila Darja Radič deležna, ki v enem trenutku problematizira. Mi gre v koalicijsko pogodbo, smo mi takrat dali, da je treba te stebre nazaj združiti v enega. Zato, da je enoten investicijski potencial, jasno, da smo si polomili zobe in dobili še pač en paket sovražnikov več. Ne? Ampak to ni bil naš problem, nismo šli za to na volitve, da bomo ugajali vsem. In
Tudi v njenem času je bila to ena pobuda in so poskušali tudi diskvalificirati zelo grobo, če zanima pojma o ekonomiji in o energetiki in tako naprej. Dejstvo pa je, in to sem na začetku omenil, stališča poslancev in politikov iz Posavja do Teša 6 so bila v različnem času diametralno različna. In to v, jaz mislim, da ne toliko, žal, ne toliko zato, ker bi ugotovili, da je pa vendarle tam tako sporno in zatohlo, ne, in zadašno, ne, ampak bolj zato, ker se je vmes v poskusu zapiranja finančne konstrukcije, ne, ki se je poskušal preko ministrstva za gospodarstvo, predvsem ministra Lahovnika, pride tudi do verov v Genu. In oni so ščitili primarno svoj fevd, ne, pred udorom šaleškega lobija, ne, bolj jih je to skrbeli. In trenutku, ko so dobili, ne, ne, krmejte vi svoje, mi vam ne bomo zdaj posegali, da enkrat ni bil več problem Teš. Ne. Spravim, za Vizjaka je bil 1,100 milijarde preveč, 1,400 milijarde je pa podpisal za poroštvo, zgodim, ko je bila vrednost za 1,400 milijarde. Ne, to je vse odvisno od tega, kako je bil ogrožen ti z njihov. In tudi ta strateški svet, ne, ki ga jaz vidim kot eno PR-ovsko sceno, sem jo videl takrat, ad hoc sestavljeno po nekem nemogočem kriteriju, in grede je dr. Zagožen jasno dobil noter, ne, srkovnjak za energetiko, in je služil, mu ustvarjal nekega vtisa. Mislim, da nikoli ni bilo namene ambicije. In tudi stališča, ki so bila tam, so bila zelo povezana ravno s tem, ne, ali vsak je tja vstopil, in to je problem tistega vprašanja prej, stroka v Sloveniji, omejen prostor, omejen trg, ali pa tudi omejen igralci. Tam so bili ljudje, ki so vsak prišli s svojo računico noter. In so stališče do Teša 6 artikulirali v odnosu, kaj to pomeni za njihove projekte, za njihove ambicije, za njihovo od drugega stebra, pa še kaj drugega. Ni bilo razprave o Tešu 6 v resnici, ni bilo. Bila je razprava o tem, ali dajanje nekih sporočil na vzven in drug drugmu o ki so imeli izrazito vsak svoj, ozadje je bilo pa izrazito vsak svoj privaten interes v zgodbi. Tako da ne čudi, nikoli nisem pričakoval, da bi bilo tam karkoli se zgodil. Dejstvo pa je, da je bilo javno v tistem času v medijih poleg tega precej problematiziranja projekta T6. Strani Cirmana, novinarja v Dnevniku, določene zapise, tako kot zanj so z drugim terom, zelo alarmantne je imel Jože pa Damjan, ne, takrat recimo v zvezi s Tešem 6, da ni res, da takrat ni bilo te javne diskusije. Ne. Tako da, to je pač problem Slovenije, zato je toliko bolj važno, da so tisti, ki so na javnih funkcijah, odgovorni za to, kar počnejo in česar se izogibajo, pa bi morali početi, ker se v resnici na niti na medije, niti na stroko ne moreš zanesti. Žal ne. Je, scena je premajhna, happy, small happy family, to je en Lahovnikov izraz, se je fajn vklopil vanga, je, deluje tukaj. Ne. Vse je na nek način nek vid pro quo, kjer je javni interes na koncu pod črto. In investicije se pač tako končajo pol. Ja, hvala za besedo. Jaz sem zelo z zanimanjem poslušal gospoda Golobiča in mislim, da mi je nekako potrdil vse dosedanje veliko informacije, ki smo jih nekako imeli, še malo bolj osvetljiv. In mogoče bi jaz samo za uvod pa bi pa želel njegovo mnenje glede enega izvajanja, ki je bil v državnem zboru. Ne, ker prej ste omenil, da takrat, ko je bilo potrebno o tem odločati, se je sklicevalo na vladi na to, da odbori državnega zbora podpirajo projekt in tako naprej. Ne. Zanimivo, da se pa vlada ni odzivala na vse seje, tudi to sejo državnega zbora, kjer so bile izražene pa drugi pomisleki. Zanimivo,
in gre v kontekst vsega tega, kar ste povedali, tudi odgovori recimo predsednika vlade, ne, na vprašanje, ali bomo v državnem zboru seznanjeni, preden bodo podpisane pogodbe, ki bodo imeli obveznosti, ko to govorimo za marec 2009, ne, je predsednik odgovoril, ga citiram, torej preden bomo sprejeli odločitve, bodo predmet posveta in izmenjave mnenj v tem, ne, visokem zboru. Do tega ni prišlo niti na vladi, niti v zboru. Tudi na tisti majski seji, ko se je o tem razpravljajo, je praktično ta projekt ves čas zagovarjal in tudi jasno razmejil, kje bodo viri financiranja in je izgledalo, kot da je projekt BP. Zanimivo in tle bi želel slišati vaš komentar, je bila pa izjava gospoda Kontiča in v bistvu po moje ta izjava pokriva vse tisto, o čemer ste vi tako izčrpno povedal. Ne? Na koncu svojega izvajanja, ko je pač ta projekt zagovarjal na tej seji državnega zbora, je njegov citat, ga bom prebral, ne gre tu za spopad, ne gre za nerazumevanje ali nestrinjanje znotraj stroke, ki vse te projekte podpira. Gre v bistvu samo za politiko, za odločitev, kaj financirati, kako financirati in kako čim več sredstev pripeljati tja, kjer so na ta sredstva tudi računali v preteklosti. Mislim, da to povzema vse vaše izvajanje, ki ste ga predstavil in v bistvu jaz niti nimam kaj dosti vprašanj, ker ste dejansko na vse, kar bi želel vprašati tudi okrog stvari, ki so nam jih druge priče povedale, dejansko že pojasnil. Mogoče samo na vaš komentar, ko ste rekli premogovnik Velenje životari, ne vem, če životari, kar naroča študije tudi še zdaj za neke rešitve in to beramo, tako da se očitno stvar odvija tudi naprej, tako da, kar se mene tiče, hvala za odgovore. Hvala lepa, sej, bi sem to dal, da upam, ne, gledam tudi danes 31. marec in da bojo moje izjave objavljene jutro v prvo aprilskih časopisih, ne, da to ni, da je to na ključje, no, tako bom rekel. Kar dolgi, ampak izjemno izčrpen pogovor, mimo grede, ne bom rekel polemike, z vašim začetnim izvajanjem, ste rekli, da bi mogli biti prvi. Jaz mislim, da je bilo dobro, da ste zadnji, da malo usvetlimo to, kar so, oziroma da obnovimo spomin množici prič, ki je bila pred vami, ki je pozabila skoraj vse, kar se je dogajalo. Tako da je bilo to, da ste na konc tega dela kar prav. Ker pozabljati stvari, ki so bile in kaj se je naredilo, oziroma se ni naredilo, ki so bile takrat recimo vredne skoraj 15% letnega proračuna države in se zanašati kar tako, da je nekdo nekaj vse lepo naredil, čeprav je bilo kar nekaj že zelo alarmantnih sporočil, ne trdim, da veliko, ker se je odpiralo, ampak tistih nekaj alarmantnih je, bi moral na vsak način zbuditi pozornost odločevalcev, tistih, ki so pač, rečemo, verjeli. Gospod Golobič, najlepša hvala za odgovore oziroma tudi za vaš začeten nastop. Prosil bi vas, če nam čim prej pošljete tisto študijo Poirijevo. Ne bom trdil, da je nimamo, ampak gledajte, mi imamo tukaj še preko 200 strani samo naslovov vsega in možno je, da se kje zgublja, malo pa seveda drugo z vprašanjem, kje je prva in boste nam pomagali malo prišparati malo časa, ki ga nimamo toliko veliko, ker leto pa pol še niti ni, preden bo konc
našega mandata, če bo vse šlo po sreči. Po drugo pa, ali zaznamujete kakšne stroške s prihodom na zaslišanje? Ja, nisem plačal majhne cene v zvezi s tešem, če jaz sem pa knes pa s prihodom, tako da. Hvala lepa. S tem zaključujem prvo točko dnevnega reda in nadaljujemo z drugo točko, ki smo jo dodali v, na začetku, razširitev dnevnega reda. In trenutek. Obravnava zapisnikov. Sam trenutek, počakamo. Obravnava osnutka zapisnike 28. seje preiskovalne komisije, kjer je pričan Bojan Brešar do izteka roka iz 12. člena zakona o parlamentarni preiskavi 17.3.2017 podal ugovor k osnutku zapisnika 28. seje, moramo odločiti o tem na podlagi 12. člena ugovora. Priča dr. Eugen Drvenič ni ugovarjal osnutku zapisnika. Sprašujem člane, ali še ima kdo od njih kakšno pripombo? Ni. Če ni, dajem na glasovanje naslednji sklep. V osnutku zapisnika 28. seje se v delu, ki se nanaša na zaslišanje priče, vključuje pripombe, ki jih je priča Bojan Brešen posredoval z odgovorom 060/25/17/1/18 dne 7.3.2017 in sicer tako in na način, kot je to zapisano v osnutku 2, številka 060/25/17/1/10 dne 21.3.2017. Kdo je za? Štiri za, noben proti, noben. Ugotavljam, da je sklep sprejet. Na glasovanje dajem še osnutek zapisnika v celoti. Za, štiri za. Prav, ugotavljam, da je osnutek zapisnika 28. seje sprejet. Točka B, obravnava osnutka zapisnika 29. seje preiskovalne komisije, ker priče magister Anton Rop, Radovan Žerjav in Teja Petrin, ki so bile zaslišene na nesklepčni seji 29. seje 6. februarja 2017, niso ugovarjali osnutku zapisa njihovih zaslišan oziroma pogovoru s pristojnima članoma. Sprašujem člane, ali želi kdo razpravljati v osnutku zapisnika 29. seje. Nobeden, če ne, dajem na glasovanje. Preiskovalna komisija za ugotavljanje politične odgovornosti nosilcev javnih funkcij pri investiciji v blok 6 termoelektrarne Šoštanj potrjuje zapis 29. seje in ga uvršča med dokazno gradivo preiskovalne komisije. Kdo je za? Štiri za. Nič proti, nič zdržanih. Ugotavljam, da je sklep sprejet. 1C obravnava osnutka zapisnika 30. seje preiskovalne komisije, ker priča dr. Janez Podobnik, ki je bil zaslišan na 30. seji dne 22.2.2017, ni ugovarjala osnutku zapisnika njenega zaslišanja, sprašujem člane, ali želi kdo razpravljati o osnutku zapisnika 30. seje. Nihče, zato dajem na glasovanje. Osnutek zapisnika 30. seje, preiskovalne komisije, sklepčni smo, kdo je za, štiri za, nihče proti. Ugotavljam, da je osnutek zapisnika 30. seje, preiskovalne komisije, sprejet. In še ena če, obravnava osnutka zapisnika 31. seje preiskovalne komisije, ker priča dr. Dušan Mravnov, ki je bila zaslišena na 31. seji dne 23.2.2017, ni ugovarjala osnutku zapisnika njenega zaslišanja, sprašujem člane, ali želi kdo razpravljati osnutku zapisnika 31. seje.
nihče. Če ne, dajem na glasovanje osnutek zapisnika 31. seje preiskovalne komisije. Ugotavljam, da smo sklepčni. Kdo je za? 4 za, nihče proti. Ugotavljam, da je osnutek zapisnika 31. seje preiskovalne komisije sprejet. Sprejeti zapisniki 28, 30, 31. seje bodo skupaj z magnetogrami sej, ki so v skladu s tretjim odstavkom 18. člena poslovnika o parlamentarni preiskavi njihov sestavni deli objavljeni tudi v našem sistemu LOTUS. S tem zaključujem tudi drugo točko dnevnega reda in 39. sejo preiskovalne komisije. Hvala lepa vsem.